dvorani in moramo biti točni. A sem jaz prosil se? A ste prav? Ne, je, da sem prašal. Izvolite. Martina Damboc je če doči, da je tudi rekla, da... Lep pozdrav vsem, ki ste ob tej dokaj zgodnji uri prišli na enega izmed iztekajočih se dogodkov strokovnega programa na temo film in turizem. Dobrodošli. Lani smo imeli prvi del na to temo, kjer smo obravnavali pravzaprav vpliv filmskih dogodkov, filmskih festivalov na razvoj turizma in seveda kako turizem vpliva tudi na posamezne filmske dogodke, se pravi v tem vzajemnem učinkovanju, kjer smo ugotovili seveda, da te povezave še kako obstajajo. Vendarle pa smo v izteku lanskoletnega pogovora prešli na temo, za katero smo se vsi sodelujoči strinjali, da je še kako pomembna in seveda tudi vedno bolj pomembna, kot smo lahko sklenili iz zadnjih dogodkov na tem področju in sicer na področju filmskih lokacij oziroma denarnih povračil za tuje filmske produkcije v Sloveniji. Seveda je ta dejavnost še kako povezana s turizmom in zato imam danes priložnost pozdraviti med nami strokovnjake, ki nam bodo osvetlili to povezavo oziroma možno sodelovanje vsak iz svojega strokovnega zornega kota. Z nami je gospa Dubravka Kalan iz Ministrstva za gospodarstvo in tehnološki razvoj. Gospa je direktorica direktorata za turizem. Z nami je gospa Carmen Novarlič iz Slovenske tiskovne organizacije. Lapsus lingue, zgodaj je še turistična organizacija seveda. Potem z nami je gospa Aleksandra Vinkarlič iz Istrske filmske komisije in pa gospod Matej Knep, ki ga verjetno že vsi dobro poznate, vodja dejavnosti, vodja za družbene dejavnosti pri občini Piran. Predlagam, da kar začnemo in sicer povabila sem predstavnico Ministrstva za gospodarstvo, zato ker iz te kratke zgodovine denarnih povračil v Sloveniji je bilo to ministrstvo pomemben faktor že v vladi v obdobju 2017 je Ministrstvo za gospodarstvo podprlo inicijativo filmske stroke, zato, da so se denarna povračila sploh začela in da se je sprejel ukrep vlade, ki je omogočal to finančno inicijativo. In sicer z marcem 2017 je ta ukrep denarnih povračil začel veljati in z letom 2018 je vlada namenila prvi milijon evrov v ta namen. Več o tem seveda tudi v nadaljevanju. Jaz bi samo še omenila, da Ministrstvo za gospodarstvo vedno večjo pozornost in prepoznavnost posveča tudi filmski produkciji, tudi koprodukcijam velikih tujih industrij.
In sicer zelo pozdravljam tudi finančni vložek, ki ga je letos prvič Ministrstvo za gospodarstvo namenilo tej dejavnosti in seveda predajam besedo gospe Dubravki Kalan. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu in Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Cenjeni ustvarjalci, spoštovani gostje, vesela pa sem, da so med nami tudi študentje turistike, kajti to, o čemer bo danes tekla beseda, seveda je pomembna zgodba turizma. Še zlasti seveda glede na zadnje dogodke, v preteklem mesecu je namreč naša obala postala kulisa akcijskega trilerja The Union in odlična igralska zasedba z Markom Wahlbergom, J.K. Simmonsom in Halle Berry je izzvala zanimanje številnih ljubiteljev filma. Ampak seveda to še zdaleč ni bil prvi primer nastajanja filma tuje produkcije na naših tleh. Spomnimo se romantičnega filma Krona za Božič iz leta 2015, ki je ovekovečila Blejski otok. Zgodb iz Narnije iz leta 2008 na Bovškem. Leta 1992 je na železniški progi Ljubljana-Kočevje bil posnet film Vlak smrti s Piersom Brosnanom v glavni vlogi. Potem leta 1986 v Predanskem gradu in v Brežicah gostovala snemalna ekipa filma Božji oklep z Jackiem Chanom v glavni vlogi. Odkrila pa nas je tudi bollywoodska oziroma indijska filmska industrija, ki je film Bhadjari snemala v Ljubljani, Štanjelu, Kamniku in Sevnici, film Superanga v Ljubljani na Bledu na Krvavcu, film Najak pa v Ljubljani, Piranu in na Bledu. Za nostalgike pa seveda velja omeniti tudi Vinetuja, ki je bil posnet v Postojnski jami. Se pa verjetno vsi še zelo dobro spomnimo tudi, kako nas je v Brda pritegnila naša domača ena žlahtna štorija. Torej, film ima svojo moč. Torej, kakšen je njegov vpliv na industrijo turizma? V preteklosti ta dva koncepta, se pravi koncept filma in turizma, nismo znali najboljše povezati, čeprav oba stremita k iskanju novih občuten in vizualnih izkušenj, se hkrati pogosto povezujeta s kulturo, dediščino, tradicijo, naravo, različnimi aktivnostmi in zabavo. In zgodovinsko gledano sta tudi oba koncepta skoraj usporedno začela pridobivati pozornost množice ljudi. Masovni turizem je zacvetel v 19. stoletju, zlasti seveda s prihodom železnice, z manjšim časovnim zamikom, pa so tudi gibljive slike začele sutirati pot v kinematografe. No, zadnjih 20 let pa se filmske produkcije uspešno uporabljajo tudi za namene promocije in znanost je že uspela dokazati, da imata kinematografija in televizija sposobnost vpliva na to, kako ljudje izbirajo turistične destinacije. Z vidika destinacije je namreč zelo pomembno, seveda pa, da zna to prepoznati, te priložnosti, ki se ponujajo v povezavi med filmom in turizmom. Nekatere destinacije so v zadnjem času svojo vizijo sodelovanja s filmsko industrijo celo vključile v turistične strategije, seveda pa je potrebno po ozadju, da to steče narediti še marsikaj. Študija TravelSite Competitive Index iz leta 2018 kaže, da se je kar 80 milijonov turistov odločilo potovati na neko destinacijo zaradi vpliva sedme umetnosti. Mislim, da je številka zelo zgovorna. Učinke je zaznati že med snemanjem filma, po končanem snemanju in v povezavi s kreacijo podobe destinacije. Raziskava je tudi pokazala, da več kot 30% vrednosti celotne produkcije ostane na destinaciji, tako zaradi sprotnih stroškov, kot zaradi najemanja članov strokovne ekipe. Pri nekaterih globalno uspešnih serijah pa se je tudi pokazalo, da so na destinacijah ustvarili turistične produkte, ki uspešno vabijo potem gledalce, da obiščejo in doživijo lokacije tudi potem, ko se filmske kamere umaknejo z prizorišča.
Hkrati pa obiski lokacij snemanja filma lahko bistveno prispevajo tudi k vidnosti destinacije, še zlasti sedaj v času socialnih medijev, ki vplivajo na tako imenovano socialno konstrukcijo, ki daje pomen življenju in si jo ustvari vsak posameznik glede na to, kaj ga obdaja. In takšen primer je na primer HBO serija Igra prestolov, ki je bila snemana tudi v naši soseščini v Dubrovniku in ima zelo veliko število oboževalcev. Mnogi filmski navdušenci tako iščejo destinacije, da bi podoživeli film in si tu, torej na samem mestu. No in eden od takih primerov je tudi film Jamesa Camerona Titanic, ki je presenetljivo glede na svojo zgodbo bilo zaznati v turističnem sektorju, da je zelo poraslo povpraševanje po križarjenjih. Žal nam pomankuje statistike, pa ne samo pri nas, ampak tudi po svetu in nam v bistvu onemogoča čisto natančen, precizen izračun, koliko natančno vplivajo filmi na turizem. A vendar imamo nekaj primerov po svetu, kjer so učinke filmske industrije lahko precej natančno zmerili. Recimo, zaradi filma Braveheart so leto dni po izdaji beležili 300% večji obisk spomenika Wallace Monument na Škotskem. Po snemanju filma Misija nemogoče 2 v Sydneyju se je obisk povečal za 200%. Po snemanju Harryja Potterja so povsod po lokacijah po Angliji zaznali več kot 50-odstotni porast. Tudi film Reševanja vojaka Ryana je za 40% povečal število ameriških gostov v Normandiji. No, za enega boljših filmskih ambasadorjev, če hočete, pa velja glasbena drama Moje pesmi, moje sanje, ki po skoraj 60-ih letih še vedno pritegne v Salzburg čez 300 tisoč turistov na leto. In mnogi raziskovalci menijo, da imajo vizualni mediji zaradi čustev in kognitivnih procesov, ki jih ustvarjajo, motivacijski in odločilen vpliv na formiranje podobe turistične destinacije. Nekateri raziskovalci filmu na račun empatije, ki jo ustvarja, pripisujejo celo večji pomen kot pa klasičnim oglasom, kajti bolj kot se gledalci s filmom poistovetijo, prej pride do transformacije motivacije v akcijo, še zlasti, kadar gre za avtentične podobe destinacije, ki so prikazane v filmih. Zato film razumemo kot obliko umetniškega izraza s svojim jezikom in svojim kodirnim sistemom, ki je lahko izjemno močno urodje za prenos ključnih elementov identitete neke destinacije, zgodovine, tradicije, narave, kulture, pravzaprav karkoli si zamislimo. Seveda pa filmska industrija lahko destinacijo postavi tudi pred izzive, ki so zelo raznoliki. Enega od njih predstavlja že omejitev, da so okrog nekaterih filmov so oblikovale vrhunske tržne znamke, kot so Disney, Harry Potter, Star Wars in tako naprej, kjer brez pogodb ni možna uporaba grafičnih materialov, da bi lahko destinacija to uspešno uporabila pri promociji. Hkrati pa seveda tudi ni vse eno, za kakšen film gre in kaj gledalcu sporoča. Tako je, na primer, tako raziskovalci poročajo, film The Impossible marsikoga odvrnil od tega, da bi obiskoval destinacijo, kjer obstaja možnost cunamijo. Se pravi, tudi preko filmu je potrebno previdno komunicirati, kaj ponujemo. Nekateri strokovnjaki so prepričani, da film lahko pripomore k večji diverzifikaciji turistične ponudbe na destinaciji, vodi lahko k zmanjšanju sezonskosti, izboljšajo pozicioniranost destinacije glede na konkurenco. No, nekateri filmski turizem primerjajo celo z romani, saj tako ljubitelji filma kot romari obiskujejo in občudujejo lokacije, kjer poskušajo ujeti atmosfero nekega prostora, ki jim nekaj pomeni. Akademska literatura tako ugotavlja, da filmske lokacije pritegnejo ljudi zelo različnih orientacij, seveda glede na njihove interese. No in celo so uspeli znanstveniki filmski turizem umestiti v Maslovovo piramido potreb in sicer lahko to umestimo med potrebe ustvarjanja same podobe in samo aktualizacije tistih, ki prihajajo potem na lokacije. V zadnjih 20 letih je v tujini opaziti trend, da se deležniki iz filmske in turistične industrije povezujejo in sodelujejo z namenom, da krepijo lokalno ekonomijo.
In če navedem nekaj primerov iz sveta, Južnoafriška turistična organizacija naprimer pomaga filmskim skautom poiskati lokacije in zagotoviti tehnično podporo in namestitev za produkcijsko ekipo. Malta, Gruzija, Singapur in Islandija ponujajo finančne spodbude, da seveda v primeru, če film spodbudi turistične tokove. Na Malti celo organizirajo študijske ture za produkcijske ekipe, da si lahko ogledajo potencialne lokacije. In seveda se predstavijo kot filmu prijazna država. No, seveda daleč najbolj napredna pa je bila pri tem Nova Zelandija. Verjetno se vsi spomnite znanega filma ki gospodarja prstanov. In seveda tam so celo s tem namenom ustanovili ministrstvo in ministra, ki je nadziral vse kampanje, ki so promocijske kampanje, ki so potekale v zvezi s tem filmom. No in kar nekaj teh pristopov je v preteklosti uporabila že tudi Slovenija, kar nekaj angažmaja je bilo za tuje produkcije, no seveda najbolj pa je odmevala ravno zadnja povezava in sicer Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, Ministrstva za finance in Ministrstva za kulturo, ko smo z 2,5 milijona evrov podprli izvedbo Netflixovega filmskega projekta The Union. Izračuni so pokazali, da naj bi projekt Sloveniji doprinesel okvirno 330 tisoč nočitev, več kot 10 milijonov evrov predvidene porabe filmske ekipe za priprave in snemanje pri nas. Kar je tudi izjemnega pomena, pa gre seveda velja omeniti dejstvo, da je šlo za izjemen mednarodni projekt, zelo obsežen, ki je vključeval tudi čez 340 slovenskih delavk in delavcev na področju filma, kar je več kot polovica celotne ekipe. In ti naši izvajalci so bili seveda na račun te produkcije deležni izjemnega prenosa znanj, povezav in izkušenj. Dolgoročno pa seveda na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo vidimo v filmski industriji predvsem promocijo države, se verjamemo, da ima filmska produkcija multiplikativne učinke na turizem in to je bil tudi eden od razlogov, da se je ta Netflixova zgodba na ta način podprla. Torej, verjamemo, da sistemska krepitev audiovizualnega ekosistema kot celote in načrtno privabljanje takšnih projektov lahko spodbudi ustvarjanje novih delovnih mest tako v audiovizualnem sektorju kot tudi v turizmu. Obenem pa lahko pripomore k razvoju malih in srednjih podjetij ter gospodarsko manj razvitih območij, predvsem pa je pomembna za globalno promocijo Slovenije tako v turističnem kot tudi v investicijskem smislu ter prispeva k internacionalizaciji slovenskega gospodarstva. Torej, audiovizualna industrija primarno ustvarja dela, ki imajo pomembno kulturno vrednost, predstavljajo kulturno dediščino sodobnega časa, seveda pa imajo lahko izjemne učinke tudi na našo ekonomijo in to je tudi poglaviten razlog, da seveda poskušamo delati z roko v roki s filmskim svetom. Najlepša hvala, res zelo me veseli, da je Ministrstvo za gospodarstvo prepoznalo vse te potenciale v sodelovanju z filmsko produkcijo, predvsem z tujimi koprodukcijami in nedvomno bo več o tem, o promociji naše države, o promociji turističnih lokacij, lahko povedala gospa Novarlič, ki zastopa Slovensko turistično organizacijo, ki je že dolgoletna partnerica Slovenske filmske agencije in ki je pravzaprav pionirsko z roko v roki z Slovenskim filmskim centrom začela uveljavljati ta mehanizem denarnih povračil. Prosim.
Hvala lepa in lep dober dan tudi v imenu Slovenske turistične organizacije. Hvala lepa za povabilo. Izjemno se veselimo seveda vseh preteklih, predvsem pa prihodnjih skupnih projektov. Res je Slovenska turistična organizacija kot tisto srce pravzaprav promocijske, bom rekla, Slovenije, ki skrbi za podobo Slovenije, predvsem v tujini, je in tudi bo na tem področju prihodnje seveda sodelovala. Naj povem, da sem za današnji posvet pripravila nekaj zanimivih vsebin, ki nas bojo skupaj popeljale do, bom rekla, te naše strokovne današnjega omizja, predvsem v smislu, da bom nekako trende, izzive, vizije Slovenije, pa naprej skupnega sodelovanja in pogleda naprej spodbudila mogoče tudi k razmisleku vseh nas, nas povezala toliko bolje in upam tudi s kakšnimi dobrimi zaključki nas popeljala v neko boljšo prihodnost. Trendi. Najprej na področju trendov, tu sem se malce ustavila na področju ali trasirala nekaj trendov na področju turizma, pa sicer tudi malce bolj globalno, ki jih seveda prinašajo in s tem tudi nove izzive. Vemo, da smo priča tako demografskemu kot, bom rekla, generacijskemu zasuku, spremembam na vseh področjih, od turizma do gospodarstva, skratka, nove generacije prihajajo novim potrošnikom, na vseh nivojih se je potrebno prilagajati in, bom rekla, tu je ključ za vse nadaljne uspehe. Seveda, ob tem, da je prerazporeditev ekonomskih moči, katerim smo in tudi bomo priča v prihodnje, torej videli bomo, kako se bodo te silnice pravzaprav sveta še nadalje spreminjale, kako bodo ti geopolitični, bom rekla, vsi pretresi vplivali na naš tudi jutrišnji pravzaprav vsak dan. Ob tem, da seveda podnebne spremembe so tu, o tem smo veliko govorili, ampak zaznamuje naš današnji okvir, seveda tudi prihodnji okvir, predvsem na področju turizma in tudi sicer smo priča velikim spremembam, na katere se bo potrebno konstantno prilagajati. Prihodnost je urbana, ob tem pa seveda izredno tudi zelena, zelo trajnostno naravnana, zato da v teh ekosistemih tudi v prihodnje najdemo svoj vsak dan čim bližje po meri slehernega človeka. Ob tem, da smo pa predvsem od COVID-a še toliko bolj naprej priča velikemu tehnološkemu preboju in velikim digitalnim preobrazbam. Če pogledamo naprej od trendov do nadaljnih izzivov, tu se bom mogoče še malo bolj globlje spustila na izzive, ki nas pestijo na področju turizma in ob tem pa so to tudi neki odgovori na naše skupne sodelovanje tudi na področju AV industrije kot celote. Torej, Slovenijo želimo razvijati kot destinacijo za 365 dni v letu. To je nekako skupni cilj, da čim bolj, bom rekla, porazdelimo ustrezneje turistične tokove sploh po COVID obdobju, ko se svet ponovno odpira. Govorimo o štirih sezonah, Slovenija je bila sicer vedno destinacija nekako, kot rečeno, za 365 dni, vendar želimo to sezonskost še optimizirati v sodelovanju z turističnimi deležniki, z področjem filmske industrije in tudi širše, zapolniti tiste vrzeli, vplivati na to desezonalizacijo, zato da bo življenje v posameznih, bom rekla, delih Slovenije boljši in zatem, da bomo turistične tokove bistveno boljše tudi upravljali. Razvoj izven glavnih turističnih destinacij, tu vidimo veliko priložnost, seveda tudi ob tem za promocijo manj znanih destinacij, manj znanih krajev in tu predvsem vidimo tesnejše sodelovanje in možnosti, priložnosti tudi za nekatere destinacije, ki mora biti niso prišle še na površje, ki nismo jim mogoče uspeli ali jih uspeli še toliko promovirati v tujini, da tudi s kakimi odmevnimi filmskimi in drugimi zgodbami jih lahko pravzaprav približamo ali pa internacionaliziramo. Vse večji pritisk je seveda na kakovo življenje, zato smo na to izredno pozorni. Želimo, da je turizem danes in jutri prijazen po meri seveda lokalnega prebivalstva in zatem, bom rekla, tudi v zadovoljstvo seveda turistov, ki prihajajo z ciljem skupnim, da povišamo tudi dodano vrednost in predvsem
ta više dodana vrednost je tista, kjer vidimo, da je AV industrija, bom rekla, lahko velika pomoč v tem smislu tudi turizmu. Seveda pa ne moremo biti mimo ključne komponente, to smo ljudje, to smo strokovnjaki, posamezniki, ki na svojih področjih delujemo in samo skupaj usklajeno, pravzaprav, da vsak na svojem področju odigra maksimalno vlogo, bo ta zgodba Slovenije toliko uspešnejša. Zato, da bomo skupaj nadalje rasli. Vizija, skupna zgodba, tu sem skušala nekako res strniti nekaj ključnih misli, predvsem je pomembno to, da se vsi skupaj, ko gre za pravzaprav Slovenijo, poenotimo v eni skupni zgodbi, v eni skupni viziji, to nam je res v zadnjih letih izredno dobro uspelo, vsi smo ponotranjili pravzaprav zgodbo Slovenije, ki bi jo nakratko strnila skozi novo vizijo razvoja slovenskega turizma in na drugi strani tega, kar želimo. Torej, zavedamo se, kaj smo in kaj želimo pravzaprav komunicirati. Pomembno pa je, da to vizijo in to dejstvo o Sloveniji komuniciramo vsi na področju turizma, AV industrije, športa, kulture in tako naprej poenoteno. Smo globalna zelena butična destinacija, strmimo še naprej k temu, da smo destinacija za zahtevnega obiskovalca z raznolikimi aktivnimi doživeti. Seveda Slovenija daje nek notranji mir, seveda osebne koristi, ob tem, da pa želimo nekako to skupno vizijo, da jo ponotranimo tudi širše, ne samo o turizmu, da govorimo o zeleni butičnosti z manjšim otisom in večjo pravzaprav vrednostjo za vse. Ob tem, da je pa zgodba Slovenije, bom rekla, povezana pod to skupno blagovno znamko države, I feel Slovenija. Mi smo bili izredno veseli, da smo se tudi od začetka pravzaprav sodelovanja, promocije z filmskim centrom v tej skupni zgodbi tudi našli, znašli in smo, bom rekla, pod to skupno marelo Slovenijo čutim oziroma v tujini I feel Slovenija. Fokusi za naprej, aktivnosti, priča smo velikim spremembam, ki so hkrati seveda tudi izzivi, tudi sami strmimo k nekim novim promocijskim, bom rekla, tematikam, ki jih bomo izpostavili kot Slovenska turistična organizacija, turizem in država za naprej. Torej, kot veste, smo nekako letos in v prihodnjem letu v letu športa, potem pa že naprej nekje od leta 24-25 pa strmimo v to, da bomo ponovno izpostavili bistveno bolj kulturo, kjer je pa sodelovanje z AV industrijo, bom rekla, lahko oziroma bo ena od ključnih naših prioritet. Nakratko bi strnila, bom rekla, še res nekaj ključnih dejstev. Zostavila se bom res na področju sodelovanja in temu, kje lahko kdo komu najbolj doprinese. Ne nazadnje si želimo res velikih uspehov, velikih podvigov, še večjo internacionalizacijo Slovenije. To nam bo uspelo samo skupnim sodelovanjem in mislim, da ima Slovenija res vse predispozicije. V okviru Slovenske turistične organizacije že 20 let delujem, vidim, kako se ta zgodba v tujini polagoma, postopoma, a vendarle utrjuje na vseh področjih in vesela sem, da bomo v prihodnjem desetletju to zgodbo Slovenije samo še bolj utrdili. Kot rečeno, imamo vse predispozicije, res smo edinstvena država na stičišču teh odličnih štirih svetov s kratkimi razdaljami, ki ponujajo tudi na področju AV industrije res ogromno, veliko, ob tem, da pa želimo, tako kot je kolegica Dubrovka tudi izpostavila, ne, pomembno je, kaj želimo tudi skozi filme ali pa produkcije, manjše, večje, sporočiti. Pomembno je, da te ključne naša sporočila pridejo, bom rekla, tudi skozi tuje domače produkcije toliko bolj. Torej, želimo si, da se Slovenija še naprej pozicionira kot izredno zelena država. Bili smo ne nazadnje razglašeni tudi kot prva zelena destinacija na svetu. Ob tem, da želimo, torej, da se Slovenijo še nadalje utrjuje pozicijo kot aktivna destinacija in pa zdrava. Ne? Se pravi, nekako zelena, aktivna, zdrava, to so tisti naši skupni gabariti. Še kratko, pogled naprej, ta je seveda vedno najbolj pomemben, seveda ob tem, da si želimo velikih uspehov,
ne smemo zanemariti dejstvo, še bolj trajnostno, ne? Ta trajnost, ki jo moramo zelo široko razumeti, ne govorimo samo o zelenih dejstvih, ampak govorimo o vseh pravzaprav nivojih našega življenja, še bolj vključujoče, seveda odgovorno, na prvi strani do prebivalcev, na področju turizma, na področju filmov je izredno pomembno komuniciranje, bom rekla, pripadnost ali pa zelo pozitivne, bom rekla, ta pozitivizem, ki ga moramo ustvariti v domačem okolju zato, da bomo pripravljeni na izzive jutri, na tudi manjše, večje, srednje produkcije, turistične tokove in tako naprej, se pravi ozaveščanje, zadovoljstvo prebivalcev, zadovoljstvo naših zaposlenih, naših strokovnjakov, ki so vsej tej zgodbi, ne glede na to, da imamo odlično naravo, odlične predispozicije, ampak ljudje naredimo tisto veliko razliko pravzaprav na koncu, da bomo imeli zadovoljne vse v paleti tistih, ki prihajajo v Slovenijo, bodi si strokovne ekipe na različnih področjih in ne nazadnje za nas, seveda zadovoljne turiste. Samo še zadnji mogoče slajd, ki nekako zaobjema vse, kar sem povedala, se pravi, imamo odlično, ne samo dobro, odlično zgodbo, velike izzive, pomembna je ta skupna vizija. Skupna vizija zato, da bo mozaik, ki ga bomo sestavljali, tako kot ta zadnja prestolnica kaže, bom rekel odličen, širok, vendar trajnosten in vključujoč. Toliko z moje strani, inspirativno, zato, da bo ta diskusija čim bolj produktivna. Hvala lepa. Hvala, hvala Carmen. Ja, STO najbrž pol kakšen impossible ne bi promoviral, ne, za slovensko turistično organizacijo ali pa kakšen underworld ne bi bil v vašem fokusu. Ampak, ne, zelo pomembno pa je, da prepoznavamo posamezne lokacije in zato smo izbrali kot primer dobre prakse Istrsko kulturno agencijo, se pravi, povabila sem gospo Vinkarlič, da bi pravzaprav predstavila primer, ko regija, Istrska regija, v okviru kulturne organizacije ustanovi filmsko komisijo. In zdaj seveda se lahko fokusira na neke specifike regije, ki je seveda drugačna od celotne države. Lepo prosim, gospa Vinkarlič. Dobar dan svima, hvala vam na pozivu. Ja ću govoriti na hrvatskom. Stari će me razumjeti, nadam se da će i mlađi pokušati. Ću govoriti sporije i jasnije, a vjerujem da će mi Jelka u tome pomoći ukoliko imate pitanja ili vam nešto nije jasno. Drago mi je da ste me pozvali, jer u promišljenju razvoja filmskog turizma Istarske županije, ona kockica mozaika koja fali je upravo Slovenija, jer kao što je kolegica Dubrovka nabrajala filmove koji su se snimali u Sloveniji, jedan veliki dio njih sniman je i u Istri. Pogotovo stariji filmovi za vrijeme postojanja Piranskog filmskog studija, velikih koprodukcija koje su se snimale u slovenskoj i hrvatskoj Istri. Ja sam pripremila prezentaciju, ali možemo i bez, čisto sam htjela onaj jedan vizualni dio dodati ovom audio, s obzirom da se radi o audiovizualnoj umjetnosti. Dakle, Istarska županija kao regija bila je svjesna ekonomskih učinaka koje film ima na istarsko gospodarstvo i mogućnost filmskog turizma koji se može u našoj županiji razviti kao novi segmentirani oblik turizma, te je pri Istarskoj kulturnoj agenciji, županijskoj ustanovi za kulturu i film, osnovala filmski ured, odnosno Film Commission. Naša zadaća je da budemo nekakav most između audiovizualne produkcije koja dolazi u Istru i javne uprave, odnosno jedinice lokalne samouprave i svih onih lokacija na terenu koje audiovizualna produkcija treba kada dođe na teritorij i odluči snimati. Jedna od naših zadaća je i promocija Istre kao filmske destinacije. Dakle, glavna zapravo zadaća je da nudimo filmske lokacije filmašima, producentima koji snimaju u Istri. Bila sam ovdje pripremila neke od filmova koji su se snimali u Istri, ali
pripremili smo i katalog tih filmova, pa ga možete razgledati kasnije. Znači, ono što je neupitno je financijski priljev, gospodarski učinak, kao što su kolegice već i spomenule, koje audiovizualna produkcija jednom kada krene snimati donosi u lokalnu zajednicu. Dakle, u svim onim uslugama koje je Dubrovka ranije nabrojala. Istra ima zapravo jako dugu povijest snimanja. Od 1942. godine bilježimo prvi igrani film koji se snima u Istri, a od tada smo ih uspjeli katalogizirati preko 120. Na nacionalnom nivou, na državnom nivou, hrvatska vlada osnovala je Hrvatski audiovizualni centar, kao što i vi imate slovenski, kojemu je jedna od zadaća promocija hrvatskog filma, ali i izrada, odnosno provedba sustava poticaja za ulaganje u filmsku produkciju. Dakle, uz poticaje lokalnom nacionalnom filmu, hrvatska država sufinancira i koprodukcije. Zanimljivo je što na jednu hrvatsku kunu uloženu u hrvatski film, lokalnoj zajednici, odnosno gospodarstvu, se vraća 11 kuna gospodarskih učinaka. Znači, što direktno, što indirektno u uslugama. Istarska županija odlučila krenuti korak dalje i u sve strateške dokumente koji se sada izrađuju od plana razvoja Istarske županije do plana razvoja kulture Istarske županije istaknuti kao jedan od prioritetnih ciljeva i razvoj Istre kao filmske destinacije. S tim ciljem krenuli smo osnivanje regionalnog filmskog fonda koji će biti zadužen za promociju istarskih autora, istarskih tema ili Istre kao lokaciju u scenariju. Dakle, Istra često, kao i Slovenija, nažalost, glumi neke druge destinacije, neke druge lokacije, Italiju, Francusku, pa čak norveške fjordove. I to je šteta, gubimo puno na promociji. I kako bi dodali dodatan poticaj produkcijama da Istra bude mjesto radnje, odlučili smo to i sufinancirati. Sljedeće godine ćemo raditi na razvoju tog modela distribucije tih sredstava putem filmskog fonda. Evo, zanimljivo je zašto valja toliko ulagati u filmsku industriju, u sve gospodarske učinke koje smo naveli. Znači, filmski turizam ima nekoliko trenutaka, što je isto već spomenuto. Dakle, imamo trenutak kada se snima, imamo trenutak kada trailer izađe javno van i imamo trenutak kada netko ko je odgledao film poželi posjetiti destinaciju i upoznati je, doživjeti na novo sve one emocije koje doživi u filmu i sad mi na hrvatskom fali riječ, i posjetiti destinaciju koja ga vezala za te emocije koje je doživio u filmu. Zanimljivo je da je samo preko programa Hrvatskog audiovizualnog centra koji potiče koprodukcije ove godine 2022. u Hrvatskoj, odnosno u Istri, u Hrvatskoj bilo 274 snimajućih dana, a samo u Istri 50. Dakle, radi se isključivo o koprodukcijama. Opet što smo već spomenuli, nedostaju statistike. Znači, uz te koprodukcije u Istri se snimalo još niz igranih i dokumentarnih filmova, nacionalnih, manjih koprodukcija, tu su reality, reklame, brojni drugi audiovizualni uradci koji, nažalost, ne ulaze u statistike. Statistike su nam bitne u pregovorima, statistike su nam bitne kao argumenti, statistike su bitne za zagovaranje boljeg okruženja za razvoj audiovizualne industrije u Istri, Hrvatskoj, Sloveniji, gdje god. Od ove godine u Hrvatskoj je važeći pravilnik o evidenciji snimanja. Znači, na državnom nivou koji zahtijeva, odnosno nalaže, da se sva audiovizualna djela koja se snimaju u Republici Hrvatskoj moraju prijaviti Hrvatskom audiovizualnom centru. Upravo zato kako bismo mogli sakupiti statistike o broju snimajućih dana, o gospodarskim učincima, odnosno o samom novcu koji je uplaćen u proračune kako lokalne zajednice, tako i na državnom nivou.
Evo, Istarska filmska komisija, odnosno Filmski ured Istarske županije, dakle, svjestan tih promotivnih učinaka koje film ima za lokalnu zajednicu, kao početak je preuzela aktivnosti katalogiziranja filmova snimanih u Istri. Dakle, to nije učinjeno do sada nikad. Mi nismo znali uopće što se sve snimalo i kako iskoristiti taj potencijal za razvoj filmskog turizma. Evo, ovo je katalog, Filmski vremaplov, koji je ove godine na Pulskom filmskom festivalu predstavljen, koji predstavlja neke od filmova koji su se snimali u Istri, a namijenjeno turistima, ali i struci, je i filmska mapa Istarske županije, u kojoj su ucrtani neki od filmova snimani u Istri. Kad ju pogledate, vidjet ćete da je većina tih filmova snimana i u Sloveniji. Dakle, mi bez vas filmski turizam nećemo moći razvijati i to je možda jedna prilika, pogotovo za prekogranične projekte, prilika da zajedno razvijamo filmske itinerere. Mi smo već razvili jedan filmski itinerer Istarske županije koji opet se dotiče i vas. Uz ovu mapu tu je i projekt Istra u kadru. Znači, na lokacijama na kojima su filmovi snimani prikazujemo filmove. Dakle, Jackie Chana i Božji oklop, koji je sniman i u Postojni, sniman je u Zagrebu i Motovunu, mi smo prikazali u Motovunu, upravo gdje se Jackie Chan tukao sa onim svećenicom od kojih je pokušao ukrasti zlato. Ono što nam predstoji sljedeće godine je označavanje mjesta u kojima su filmovi snimani. Dakle, Malo mjesto Završje, bilo je rodno mjesto Robin Hooda u filmu istoimenom Robin Hood. Završje je postalo Locksley i mi ćemo na ulazu u Završje postaviti tablu na kojoj uz QR kod informiramo o tom filmu koji je sniman, ali i dodatno promičemo to malo mjesto kao mjesto rodno mjesto Robina Hooda. Filmski ured Istarske županije je članica mreže europskih filmskih komisija koja svake godine ima natječaj za najbolju filmsku i TV lokaciju Europe. Upravo je to malo mjesto Završje sa 40 stanovnika. Prije 3 godine osvojilo drugo mjesto kao najljepša filmska lokacija. Evo, tu su sad neke osnovne ideje, osnovne misli, pozivi na suradnju, pa bih ovdje završila i kasnije rado se uključila u raspravu. Hvala Aleksandra, hvala. Super ideje, puno dobrih idej za promocijo tako specifične regije kot je Istra. Morda je imel kdo kakšno vprašanje glede jezika? Samo glede jezika, ker potem bo razprava vsebinska, bo pa kasneje v redu. Slovenija ima tudi del Istre in ima slovenski filmski center, kjer deluje filmska komisija, vendarle pa ima Slovenija tudi tradicijo filmskega studija v Piranu, kjer je bilo še kako pomemben faktor za to, da so tuje filmske koprodukcije tudi snemale. Ampak to je zgodovina in zdaj pač bi rada povabila Mateja, da nam mogoče pa več pove o možnih perspektivah za prihodnost. Hvala lepa, torej dobrodošli tudi v imenu občine Piran. Benvenuti anche a nome del comune di Pirano. La presentazione sarà nella lingua slovena, però se qualcuno vorrebbe partecipare dopo in italiano è libero di farlo e io cercherò di tradurre a quelli che non capiscono. Torej, io sono si moj predstavitev bolj zamislil, sem si samo ene oporne točke napisal in sicer najprej bi samo povzel, kaj smo se na lanskoletnem seminarju Film in turizem 1 pogovarjali, ko smo obravnavali odnos med filmskim festivalom in destinacijo, kjer se ta filmski festival odvija. Potem bom nekaj malega povedal, kaj si mislim, oziroma sem se vprašal, katero je tisto sistemsko okolje, ki pospešuje industrijo filmske produkcije
In na koncu vas bom izzval s tezo Pirana kot idealne lokacije in možnega velikega potencijala za razvoj slovenske filmske industrije. Torej lani, ko smo obravnavali ta odnos med filmskim festivalom in destinacijo, kjer se festival odvija, smo seveda ugotovili sinergije in konflikte, predvsem pa tudi možne poti, kako te konflikte nekako uskladiti. To je predvsem z razvojem filmskih občinstev v lokalnem okolju, tako da lokalni prebivalci sprejmejo film in vidijo prednosti filma, torej filmskega festivala za svoj pač kraj, za svojo občino, za svoje območje. Po drugi strani pa tudi znižanje pričakovanja filmskega festivala v tistih najboljših terminih in lokacijah, kajti to je glavni resurs tudi za turistično industrijo, če govorimo o soncu in morju. In to je ravno ta več sezon, ne? Da se ustvari več sezon in to smo tudi dosegli. Filmski festival poteka oktobra, ko je še vedno lepo vreme, pa vendar ni bistveno za potek filmskega festivala. Hkrati pa to znižuje tudi produkcijske stroške filmskega festivala, ker so pač v visoki sezoni stroški najvišji. Ne? Tako da smo našli že neke rešitve, jih tudi udejanjamo. Zdaj pa letos ta tema filmske produkcije ravno prav, ker smo ravno zaključili snemanje ene izmed največjih produkcij v zgodovini samostojne Slovenije, ki je bila v tem našem okolju v bistvu strani lokalnega prebivalstva zelo dobro sprejeta. Imeli smo več koristi in jih bomo imeli tudi v prihodnje, ko bojo ljudje, milijoni ljudi po celem svetu vedeli, da je filmska lokacija Piran Slovenija. Se zahvaljujem tudi direktorici Nataši Bučar, da je k temu pripomogla. In zdaj se pa jaz sprašujem, kaj pa je tisto bistveno sistemsko okolje, kar privabi filmske produkcije v nek kraj. Ne? In ko sem jaz zdaj malo pogledal te debate, ki so se odvijale v zadnjem času, sem ugotovil, da so to pravzaprav skupek enih zadev. Ne? Ena je zagotovo lokacija, potem so pa še druge zadeve, ki morajo biti, da privabijo filmsko produkcijo. Ne? Samo lokacija ni dovolj, lokacije po celem svetu veliko, ne? Ampak temu mora biti skupek zadev, kot je recimo povezanost akterjev v to mrežo filmarsko globalno pravzaprav, da si na zemljevidu, da si na radarju in tudi promocija. Ne, kar smo zdaj ravno kar od gospe Vinkarlič videli, kako se to lahko doseže. Ne. Potem tukaj so zagotovo zelo pomembna, kar bomo kasneje slišali, tudi torej denarna povračila za filmsko produkcijo in tudi subvencije. Ne. Potem bom vsako točko malo kasneje še dodelal. Ne. In seveda bistveno je pa tudi lokalne produkcijske ekipe, torej lokalno znanje in tehnologija razpoložljiva, ki je na tej lokaciji. Ne? Torej skupek šele vseh teh zadev naredi eno destinacijo privlačno za filmsko produkcijo. Ne? In zdaj, če gremo na lokacijo, ne? Tudi lokacija po eni strani je se vedno neke danosti lokacije. To pomeni, da je kako bi rekel, fotogenična, ne? Neka lokacija, lepe kulise, raznoliki tudi ambienti, ne? Od naravnih do kulturnih danosti, in tako dalje. To je zagotovo ena bistvena lastnost. Ne? Ampak tudi to ni dovolj za lokacijo, ker imamo veliko lepih mestec, veliko lepih gora. Ne? Ta lokacija poleg tega mora biti tudi dostopna. Ne? To pomeni, da lahko pridejo ekipe iz celega sveta. Vemo, da so največje filmske industrije v Indiji, v Ameriki in tako dalje. To pomeni dostopnost te lokacije in omogočenje mobilnosti znotraj lokacije, ne, znotraj teh raznolikih ambientov, kjer se snema. Pomembno je tudi, da lokacija ponuja zadostno infrastrukturo v smislu turističnih kapacitet, gostinskih kapacitet in tako dalje. To osnovno infrastrukturo za nastanitev. To so ogromne filmske ekipe, tu smo imeli na tisoče pač ljudi, ki so zdaj tukaj producirali ta film nedavno in že v preteklosti. Ne. In seveda pomembno je pa tudi, da so dostopni neki lokalni servisi, to pomeni, da
ko pride produkcija, da se ne rabi ukvarjati z birokratskimi postopki, ampak da je nekdo v lokalnem okolju, ki to za njih opravi, ki to za njih zna učinkovito in hitro opraviti. Ne? Tako da samo, samo že lokacija mora imeti vse te danosti, da je privlačna. Ne? Seveda, poleg tega je pa zelo pomembna tudi recimo promocija teh lokacij. Promocija med ključnimi trgi, ne, to pomeni, da si na pravem mestu, na pravih sejmih, da si v Hollywoodu, da si v Indiji in tako dalje. Ne. In to recimo filmske komisije, ki so dobre prakse, tukaj v Istri imamo tudi v Furlaniji in tako dalje, opravljajo to specializirano delo, ne, promocijo, da dajo to lokacijo na zemljevid, kar je zelo pomembno in bi se dalo mogoče malo izboljšati. Seveda potem pa tukaj pride pri produkciji, zagotovo se sprašuje producenti o strošku produkcije. In tukaj lahko pomagajo ravno recimo povračila produkcije, to, kar ministrstvo za gospodarstvo uspešno izvaja, pa tudi subvencije, ne? Ker film ima tudi kulturno vrednost in jaz mislim, da morate tu dobro sodelovati Ministrstvo za gospodarstvo in Ministrstvo za kulturo. Kajti želimo si tudi domače produkcije, film ima tudi kulturno vrednost in preko subvencij nekih vsebinskih, ki jih ponuje Ministrstvo za kulturo, recimo preko agencije za film, ne, pač to kulturno vrednost audiovizualne industrije podpiramo, ne, medtem kot samo industrijo, kot samo gospodarsko panogo, pa preko teh povračil, recimo znižujemo stroške. In zakaj je to dobro? Slišali smo, oziroma bomo tudi kasneje, da ima produkcija film velike multiplikativne učinke, tako da zdaj višina teh povračil, ne, je stvar debate, ampak recimo, če se ta povračila vračajo v obliki pobranih taks, torej DDV-ja, davka na dobiček, turistične takse in tako dalje, če se to povrne produkciji, potem ostane tudi okolju ta multiplikativen učinek. Ne, je tudi bolj privlačna ta destinacija, če so subvencije pravilno nekako zastavljene in povračila. Ne. Tako da to jaz vse zdaj samo nanizam, ne, nizam, kaj bi bilo, kaj jaz vidim kot pomembno, pa dajem tudi v debato kasnejšo. Ne. Potem pa so tukaj še zelo pomembne znanje, ne, torej ekipe, lokalne produkcijske ekipe in seveda dostopna tehnologija. Ne. Tako, to bojo potem kakšni sogovorniki boljše povedali, ampak jaz sem prepričan, da imamo v Sloveniji premoremo vrhunske kadre in da tudi tehnologijo bi se dalo nadgraditi, da bi omogočili res vse ta potencial izkoristiti, ki ga imamo v ljudeh, v znanju. Ne? Tako, to so te istočnice, o katerih želim razpravljati. Zdaj bi pa rad samo še tole tezo svojo, da je Piran idealna filmska lokacija in da ima velik potencial za razvoj. Piran, kot je že kolegica moja, gospa Vinkrlič povedala, ne, je del Istre, ima bogato zgodovino filmskih produkcij. Letos praznujemo recimo tudi 50. obletnico smrti Františka Čapa, ki je v Piran pripeljal mednarodne koprodukcije, kar je spodbudilo sploh, da je Triglav film oziroma kasneje Viba film tukaj na redu filmske atelije oziroma studije. In je to močno pospešilo to filmsko produkcijo v Istri. Ne? To je gospod Tuma skupaj z Čapom spodbudil toliko za zgodovinsko korekcijo, za zgodovinsko korektnost dodam. Hvala, Jelka. Ker ponavadi pozabljamo na te ljudi, ki izredno veliko pripomorejo k kulturni bogatitvi, ampak delujejo pač v zadju, a ne, in niso avtori. Tako. Hvala lepa. No, seveda, vedno je več ljudi, ki k temu pripomore, ampak sem hotel samo povedati, zakaj Piran kot idealna lokacija, to se potrjuje že vrsto desetletij, kajti sem prihajajo produkcije vse do dan danes, ne, do pred kratkim, številni filmi, mi imamo tudi katalog filmov, ki so bili tukaj snemani, seveda tudi druge v Istri in druge v Sloveniji in pač se kaže ta ohranjenost kulturne in naravne danosti, da so privlačne za
snemanje filmov. Imamo razvito turistično, torej hotelsko infrastrukturo, smo dostopni, smo eno uro od Benetk, smo eno uro od Ljubljane, imamo manjše letališče, kamor lahko tudi so prihajali, no, določeni ljudje snemati in tako dalje. Smo zelo dobro povezani z istrsko stranjo, tako s Hrvaško, kot tudi s Furlanijo, Julijska krajina. Ne na zadnje, imamo odlične odnose z Benetkami, ki so filmska nekako vele sila v Evropi. Tako da vse to šteje. Matej, no, ja. Ta izkušnja zdaj z Netflixovo produkcijo vas toliko motivira, da razmišljate v smer morda ustanovitve neke istrske filmske komisije, da ja. Bi se povezale obalne občine, ker kot je gospa Vinkarlič prepričljivo prezentirala, a ne, seveda privlačnost turistične oziroma te film, tokrat filmske destinacije najbolje lahko prezentirajo, najbolj lahko podajajo neke specializirane filmske komisije. Ja, Jelka, hvala za vprašanje. Žal v Sloveniji tega regijskega nivoja nimamo, imamo občinske nivoje in ta regijski nivo prevzema pač državna raven, torej nacionalna agencija, ki bi mogla tudi za specifične lokacije. Ampak kljub temu moram povedati, tukaj tudi naša predstavnica iz Izole, hvala za udeležbo, Martina Gamboc. No, štiri izolske občine smo sodelovali pri pripravi, pri poskusu, no, priprave neke skupne strategije, kljub manku tega regijskega nivoja. Žal je to potem odvisno od vsake občine posebej. Ne. Zaenkrat nam še ni ratano, ampak apsolutno sodelujemo na tem medobčinskem nivoju zelo dobro. Mislim, da Izola je tudi dom pač tega drugega festivala, torej Kino Otok in tako dalje. Tako da apsolutno se povezujemo in delujemo kot regija, čeprav tega nivoja formalno ni, ne? Zaradi tega drugače bi zagotovo želeli. Ne? Imamo pa ta potencial, s tem bom pa potem zaključil in predal besedo oziroma odprl debato mogoče, obnove bivših studijev Viba filma, ki so sedaj v bistvu degradirano industrijsko območje, hkrati pa tudi kulturni spomenik industrijske dediščine z lastnikom Republiko Slovenije oziroma Ministrstvom za kulturo smo v pogovorih o možnih načinih razvoja tega območja, kajti eno tretjino predstavljajo bivši studija Viba filma, dve tretjini je pa v lasti pač našega javnega komunalnega podjetja, ki se bo pa selilo iz te lokacije, kajti ta lokacija je tik ob morju in če bi povezali celoten kompleks, če bi bilo v tej možnosti razpravljamo, bi lahko razvili en čudovit center, ki pa mora biti produkcijski center, ne, kajti poznamo številne primere obnove industrijske dediščine, tudi na zadnje tu je cukrarna, recimo v Ljubljani zadnje odmevne in tako dalje, ki pa torej vsebina tega centra zagotavlja uspeh in poznamo dobre prakse tam, kjer se izvaja produkcija nečesa, pol je to zgodba uspeha, tudi ki prinaša delo na mesta in za lokalno okolje in za širše, za recimo audiovizualno industrijo. Zato bi tukaj namesto razstavnih prostorov, ne, ki jih ne rabimo, jih imamo že dovolj, bi bil to lahko kot en inovacijski center s poudarkom na razvoj audiovizualnih industrij. S tem pa zaključujem in se zahvaljujem. Hvala, Matej Knep. Jaz zdaj takole predlagam, vi ste si svoje vprašanje seveda zapisali ali pa zapomnili. Jaz bi tukaj kratko pauzo, da prezračimo prostor, da popijete kavo in potem se vrnemo in nadaljujemo še z dvema prispevkoma, potem pa bi imeli razpravo. Hvala. 10 minut.
kar začeli drugi del našega posveta. Torej za finančne spodbude oziroma denarna povračila je še kako pomembno, da posamezna država poseduje, da ima seveda na nacionalni in lokalni ravni organizacije, kot je Slovenski filmski center, ki poskrbijo za to, da ta denarna povračila funkcionirajo in da, kot je v primeru Slovenskega filmskega centra, poskrbijo tudi za vse dejavnosti, ki pritičajo filmskim komisijam. Povezanost agencije in povezanost dejavnosti komisije z neodvisnimi filmskimi producenti, ki so v tem primeru izvršni producenti, pa je seveda tist konkreten nadaljni korak, ki zagotavlja predpogoj za uspešnost črpanja denarnih povračil. Ta denarna povračila so, kot sem že rekla, od leta 2018 stalnica. Njihova aktivnost je vsako leto boljša in seveda sredstva za to zagotavlja Ministrstvo za kulturo, tako da najbolj naravno nadaljevanje našega posveta je, da predam besedo gospe Nataši Bučar, ki je najbolj merodajna, da nam pove kaj več o tem delovanju. Hvala. Torej, hvala. Vas lepo pozdravljam v tako številni zasedbi. Tudi mene zelo veseli, da so študenti turistike naša prihodnost v bistvu tudi z nami in da že v času študija, mogoče ste prva generacija študentov turistike, ki posluša o priložnostih filmskega turizma. In to se zdi ena dobra popotnica za prihodnost, tako filmskega ustvarjanja, kot tudi izkoriščanja seveda vseh gospodarskih in drugih priložnosti za slovenski turizem iz naslova filma, ker film, kot jaz pogosto rečem, ni samo najpomembnejša umetnost sodobnega časa, ampak tudi mogoče ena najpomembnejših gospodarskih dejavnosti sodobnega časa, ne samo današnjega, ampak mislim, da tudi jutrišnjega. Tako da neznansko me veseli seveda tudi to današnja razprava, pri kateri so različni deležniki, gospa Novrlič iz Slovenske turistične organizacije, zelo, zelo dragocena podpora temu, kar delamo. Med nami je tudi Irena Ostrouška iz Ministrstva za kulturo, ki je v bistvu pisala zakonodajo, ki danes omogoča denarna povračila. To je seveda ta zakonodajna sprememba, torej leta 2017, ko je vlada v zakon o filmskem centru vnesla končno določbo, ki ponuja 25-odstotno denarno povračilo tujcem, ki snemajo v Sloveniji, mi temu rečemo, ki investirajo v slovensko avindustrijo, v bistvu je pomenila res konkreten korak naprej v razvoju teh priložnosti in snemanj drugih tujih produkcij v Sloveniji. Mogoče za tiste, ki niste neposredno toliko povezani z filmskim svetom, naj samo malo osvetlim, da smo bili ena zadnjih držav, na žalost. Gospa iz Istrske zajednice, mislim, da je tudi še z nami, a ne s svojimi fantastičnimi praksami, prihaja iz države, ki je to storila skoraj desetletje pred nami. Torej Hrvaška, njeni rezultati, njeni ukrepi, dobre prakse, izkoriščene turistične priložnosti, se je zelo zgodaj odločila za 20-odstotno denarno povračilo uzakonitev tega, kar pomeni, da je tudi seveda že razvila ta cel spekter različnih aktivnosti bistveno bolje, kot smo to storili mi. Mi pa seveda delamo počasne korake, pa vendarle nas je tudi dvoletno covidno obdobje malce ustavilo v vseh teh aktivnostih. Seveda pričeli smo leta 2018, ko smo se še danes spomnim z gospo Ostrouško iz Ministrstva za kulturo sva in s podporo Slovenske turistične organizacije sva predstavljali
priložnosti Slovenije kot filmske lokacije in uvedbe denarnega povračila na največjem filmskem festivalu v Cannesu. Vsem tam se zberejo vsi producenti tega planeta in to je bil release, bom rekla, nekak takrat je Slovenija izplula tudi kot ena zadnjih držav in to smo mi uvedli 25% nadomestilo, mogoče za tiste, ki niste toliko domači s tem, naj povem, da to pomeni, če tuj producent pride v Slovenijo in porabi tukaj 1 milijon evrov, mu država Slovenija 250 tisoč evrov vrne. Potem, ko on seveda poplača vse stroške, ko poplača vse davke, vse prispevke, ko opravi revizijo, se seveda to takrat lahko vrne. In to je nekaj, kar je ob uvedbi, ko je Slovenija storila to, je Hrvaška takoj povečala na 25. In to je en primer tega, kako zelo pomembno je, da smo konkurenčni, ker to je v Evropi, pravzaprav ni več države, ki tega ukrepa ne bi imela, ker se vsi zavedajo gospodarskih priložnosti, ki jih ponuja seveda film. Torej, zdaj, današnji dogodek in to vse, kar smo slišali prej strani tako gospe iz Ministrstva za gospodarstvo, ki skrbi za ekonomijo te države in seveda za STO-ja, ki skrbi za to, da imamo investicije turistov, da je naša država prepoznavna. Sem res vesela, ker vidim, da se strinjamo, da je to nekaj pomembnega za prihodnost in da bomo z nekimi sinergijami to razvijali še bolje. Čaka pa nas na tej poti veliki izzivov, nekaj jih bom poskušala povzeti, da ne bom predolga, ampak najprej naj povem, kaj kot temeljni kamen je seveda 25% denarno povračilo, kakršno je danes, ni več tako konkurenčno, kot je bilo leta 2018, to bojo producenti bolj povedali, kje imajo boljše ponudbe. In kaj je še pomembno, da tujce prepričamo promocija, torej udeležbe predstavitve na sejmih, neposredni stiki z njimi in seveda naše filmske ekipe in naši izvršni producenti. In Slovenija je v zadnjem desetletju ali pa mogoče več kot desetletju, ne vem koliko vam je to poznano, ampak na področju produkcije reklam vodilna država v Evropi. Tukaj so se posnele reklame za praktično vse avtomobile, avtomobilske znamke, ki obstajajo, ki jih mi poznamo. In to je seveda ustvarilo pri nas, Sloveniji, veliko zelo, zelo usposobljenih filmskih ekip, ljudi, ki delajo filme z dobrimi, sodobnimi znanji, in nekako tudi ustvarilo promocijo Slovenije kot neke dežele, ki je primerna in gostoljubna za filmske ekipe in za snemanja. In seveda poleg lokacij in prepoznavnosti denarnega povračila, ki je uzakonjen, je seveda tretji temelj so filmske ekipe. Seveda reklame ne morejo uveljavljati pravice do denarnega povračila in to je utemeljeno na kulturnem testu, torej denarno povračilo se lahko uveljavljajo samo producenti, ki ne delajo komercialnih projektov, kot je namenjenih marketingu, sitcomov in podobnih stvari. To ne, torej reklamari ne, ampak filmski projekti, serije, ki upravijo kulturni test, ki ga izvajamo po zakonu na filmskem centru, so pa upravičeni. Torej, bistvene so seveda filmske ekipe in to v Sloveniji, to znanje imamo. In moram reči, da sklepam tudi potem, ko so ekipe tu, odziv je vedno predvsem odlično ekipe, odličen pristop k delu. Miha je zadnjič v enem pogovoru, ko sva ga imela producent Miha Černec, rekel, da smo so pridni naši filmari, to je en tak izraz, ki se ga poskušamo vsi izogibati, ampak gre za nek pristop k delu, ki v Sloveniji je nekako prepoznavan, strani tujcev so zanesljivi delavci, profesionalni, tako. Kje pa so izzivi?
Zdaj, v samem procesu mi smo že identificirali neke ključne izzive. Eden od izzivov je seveda dostop do lokacij in ta bi bil za moje pojme na prvem mestu. Namreč v Sloveniji je mnogo lokacij, ki, na katerih apsolutno ni mogoče snemati in tudi dostikrat upravljalci teh lokacij, bolj upravljalci kot lastniki. Zakaj? Zato, ker največkrat se težave pojavljajo v dostopu do lokacij, ki so v lasti države. Torej, ne do zasebnikov, ampak v lasti države in tukaj ni dovolj, se mi zdi, še ozaveščeno, da je potrebno biti odprt, da je potrebno iskati rešitve, na kakšen način. Filmske ekipe so zelo prilagodljive. In ne vem, v enem od izkušenj slabih je imel jo Miha, pa jo bo mogoče lahko povedal, ko nikakor v Lipici niso mogli posneti uvodnega kadra Oskarjevca, ki je želel uvodni kadr svojega filma snemati z Lipicanci v Lipici, pa se pač ni šlo, ker ni bilo dovolj razumevanja. Jaz sem se srečevala, sem bila obveščena v procesih snemanja v Triglavsko-narodnem parku, ki je seveda eno najbolj zaželjenih prostorov, je praktično prepovedano, ampak smo vendarle v nekih dialogih tudi z Triglavskim narodnim parkom prišli do konsenzov, ko so oni razumeli, da ni vedno to invazija ogromnih filmskih ekip, da ni nujno, da pride 100 ljudi, ki potacajo lepote našega parka, seveda, ampak da je velikokrat in največkrat so tudi filmske ekipe spoštljive lahko do takih lokacij, ko pridejo, jaz večkrat rečem, ko pridem jaz z, ne vem, skupino 10 ljudi, ki hodimo po Triglavskem narodnem parku in fotografiramo, mogoče ni ravno veliko drugače, kot če gresta 2 filmarja, en snemalc, en, ki mu nese opremo, pa 2 igralca, pa posnamejo svoj kadr, ki si ga želijo. Skratka, omejitve ja, pa vendarle moramo premisliti, kakšne pa so možnosti povečati dostop do lokacij, da bomo lahko privabljali zainteresirane produkcije. Torej, ena od teh izzivov, drugi izziv, ki je seveda to, kar bomo lahko z STO-jem, kot sem slišala, v prihodnih letih še vedno sodelovali in mogoče kaj premaknili, je seveda načrtno usmerjanje filmskih ekip v, bom rekla, degradiranejša ali pa manj turistično obremenjene dele Slovenije. Na Hrvaškem ponovno z dobro prakso so to storili že tako, da so v zakon, ki ima uzakonjeno 25-odstotno denarno povračilo, napisali, ne vem kako točno je dikcija zakona, ampak dodatnih 5% lahko dobi producent, če snema na lokacijah, ki niso turistično izpostavljene. Torej 30%, če v Slavoniji, recimo, ali recimo, ja, tako, ali v teh, ne na obali, poenostavljeno in ne v Zagrebu, verjetno, ne? Ja. In če se gre za ekonomsko manj razvite dele države. Tako, tako, ja, hvala, Ira. Ira Cecič je bila v produkcijski ekipi tega velikega projekta, ki je bil zdaj v Piranu. Tako da jo bom povabila, da se še tudi kdaj ona vključi, ker s to neko svežo izkušnjo. Torej, za ekonomsko bolj manj razvite dele Hrvaške lahko producenti, in seveda to jih motivira, ker to je pri milijonu evrov, dodatnih 50.000 €. To je en od načinov, ampak so tudi drugi načini. In tretji je to, da se v bistvu ta dejavnost filmskih komisij malce bolj opolnomoči. Zaenkrat je tudi ena od zakonskih nalog, ki jo ima Slovenski filmski center, da upravlja naloge filmske komisije. Tudi mi smo člani EUFCN-ja, torej tega Evropskega združenja filmskih komisij, pa vendarle se zdi, da mi tega dela na pravi in učinkovit način, bom rekla proaktivno, ne moramo sami upravljati dovolj intenzivno in da so tukaj take zgodbe, kot je regijske filmske komisije, kot jo imajo očitno v Istri, pa vem, da jo imate tudi v Zagrebu. In Kvarnerska. Torej, Hrvaška jih ima več in to so v bistvu regijske komisije filmske, ki
skrbijo za to, da, se, da je več filma, če poenostavim, v njihovi regiji. Ne? Mi pa do te točke mogoče pridemo, ampak nismo tam še. Ne? Torej bi želeli spodbuditi tudi te regijska območja, mi regij nimamo, ampak združene skupine občin, ne vem, kako to se da, ampak to je eden od načinov, kako odpeljati mogoče bolj bolj sistematično produkcije na, kot je rekla Ira, ekonomsko, izkoriščati kot ekonomsko priložnost za okolja, ki niso v prvi meri dobro preskrbljena še na tak gospodarsko, ne, ki bi jih to zanimalo. Torej, izzivov je veliko, jaz mislim, da priložnosti tudi, tako da bom pustila tukaj besedo producentom, ki bojo povedali, kako je pa z njihovega zornega kota. Mogoče nisem dovolj izzivov navedla, vem, da je eden od izzivov zelo pomembnih, s katerim se je soočala ekipa Ire Cecičin tega projekta Netflixovega v Piranu, so namestitve. Pa imamo verjetno to območje, kjer je največ hotelov, si predstavljam. Pa so bile tukaj težave namestiti tako veliko število ljudi. A ne? In namestitve, to je izziv verjetno za celo Slovenijo, ker si pa mi vse ne bi želeli, da se tle snema pa na Hrvaškem biva. Ne? Mi bi si pol želeli, se upravičujem, ampak to je nek element, a ne, da bi poskušali skladno tudi z razvojem vseh teh infrastruktur povezovati potrebe filmskih ekip in tega, kaj lahko mi v bistvu, kaj rabi, kaj filmarji, kaj v bistvu te ekipe potrebujejo, da bojo vsem prišle. Storitvene, katere storitvene dejavnosti. Ne? Absolutno pa zeleni turizem in vse aktivnosti tudi cele Evrope usmerjene v to green ponujajo absolutno priložnost za Slovenijo, da bi lahko postala edinstvena green filming destinacija. To so vse stvari, ki bodo stvar premisleka, zdaj pa mogoče bolj konkretnim stvarem. Hvala, Nataša. Boljši dokaz, ne, da so te denarne spodbude in da je filmska industrija pravzaprav tudi lahko gospodarska dejavnost, ni kot to, da je Hrvaška prepoznala filmsko produkcijo kot neko dejavnost, ki lahko spodbuja gospodarstvo v regiji, ki je gospodarsko manj napredna. Ne? Zapravo, to je direktna povezava med filmsko produkcijo in gospodarstvom. Seveda največ o tem konkretno lahko povejo producenti in z nami je Miha Černec, direktor Premal filma in pa Stare gare. Jaz sem šla pogledati statistiko, Miha, od začetkov leta 2018 je bodi si Stara gara, bodi si Tramal kar najbolj prisoten pri črpanju teh denarnih spodbud, tako da si res pravi sogovornik. Naj povem, da si velikrat v dvojni vlogi, se pravi, aktiven si tudi kot koproducent, recimo Pink Moon ali Deklica poletela, mislim, da tudi je primer projekta, kjer je bilo tvoje podjetje koproducent in izvršni producent. Ne? Se pravi, da si serviseril tujo filmsko produkcijo in hkrati bil tudi koproducent, tako da je res slovenski koproducent zelo pomemben faktor in njegova kondicija za to, da te denarna poročila lahko uspešno delujejo. Miha, beseda je tvoja, pripričana sem, da boš ponazoril, kje so zdaj tista področja mehko dno, ki bi se dalo še bolje utrditi. Ja, pozdravljam si skupaj, moje ime je Miha Černec, jaz sem producent pri Stari gari iz Ljubljane, sem se pa dve leti nazaj preselil v Gorico, in imamo tudi tam firmo, ki se imenuje Stara gara IT. Zakaj Stara gara IT? Ker je takrat se pokazalo, da nas zverimo dobro poznajo, da smo zanesljiv partner. Mi smo namreč delali v
odkar je ta inicijativa bila uzakonjena v Sloveniji z cash rebate, kot mu rečemo po angliško, smo realizirali 11 projektov, veliko večino z Italijani, to so bili projekti za raj, ki so se snemali nekaj tudi v Ljubljani, ampak sicer pa na tem obmejnem pasu skupaj z filmsko komisijo iz Trsta, ki je zanimiv primer dobre prakse, takrat, ki je nastala 20 let nazaj, je ustanovil Federico Polucci. On je tudi pripeljal recimo Gabriele Salvatoresa, tega Oskarjevca, in smo ta projekt skupaj naredili tudi na Hrvaškem. Se pravi, da smo igrali kot trije partneri, to bom malo kasneje osvetlil. Bi se pa jaz nekako odzval, komentiral, mogoče dopolnil vaša izvajanja prej, ki so se mi zdela zelo zanimiva v samem razmišljanju glede vsega skupaj. Ena stvar je, pa bom potem malo kasneje osvetlil, našo poslovno okolje, slovensko, napram državam, ki nas obkrožajo. En primer za začetek, ne, ki govori sam po sebi o lokacijah, pa o nekem okolju poslovnem, kaj nekatere države ponuja. Mama Mia, prvi del je bil posnet v Grčiji, na grškem otoku, in potem so se odločili, da bojo snemali Mama Mia 2. Ker grška vlada takrat še ni predvidela nobenih spodbud za tvoje producente, so se odločili producenti, da bojo naredili to na otoku Vis, ker je takrat Hrvaška že ponudila 20% teh, bi rekel, povračil. Kar je dober primer glede lokacije, se pravi, da se da izvesti od, bi rekel, nekje druge, kjer je bolj privlačno, finančno bolj privlačno okolje, to je ena stvar. In Grki se v parih letih odzovejo in spremejo, mislim, da letos ali pa lansko leto, jaz sem bil na eni predstavitvi v Solunu, 40% povračila, kar pomeni, da se cela industrija spet vrača v Grčijo, nastaja en strašen boom, pravi mi kolegi iz Grčije, da pravzaprav grški film je zelo težko snemati, ker je pač vse na velikih ameriških produkcijah, kar je sam po sebi sicer problem za domač film, ampak v tem mogoče kdaj drugič. In se pravi, gledate treba na to priložnost, gospodarsko priložnost celovito. Enako je recimo tisto, kar si bote jutro lahko gledali film Pink Moon, to je zgodba, ki smo delali z Nizozemci, bila je tudi financirana Euromaš in v sami zgodbi je, da oče in hči potujeta v Slovenijo na neke poti, skratka jutro je ta film in smo uporabljali tudi to, snemali v času COVID-a in je bila seveda situacija, cel ta čas COVID-a smo mi v bistvu nenehno snemali. Mi smo imeli takrat v produkciji eno serijo, Veliko za raj in pa tri filme smo naredili v najhujšem času, se pravi, da je bil stres še pod merili COVID-a, ki so bili striktna, se pravi, dvakrat na teden ta zahtevna testiranja, začetku celo in tako dalje. Skratka, v tem času COVID-a se je pokazali nekaj za slovenski turizem, ker je strahovito zamajalo, seveda, turizem, da smo bili mi kar naenkrat več kot dobrodošli. Se pravi, da smo mi, celo en mi je rekel hvala, ker si mi rešil sezono, ker smo mi pač tam stanovali in snemali in ta gospodarska dejavnost je pač tekla, kakorkoli je bilo zapleteno. To je ena stvar. Se pravi, zdaj pa če osvetlim zgodbo okoliških držav, nekaj malega sem že povedal, Trst Film Commission, oni imajo na voljo 1,7 milijonov, podpirajo projektov, ki se snemajo pri njih po različni schemi, ampak v času COVID-a, se pravi v prvem valu, takoj po prvem valu v Italiji, se italijanska vlada odloči, da bo povečala tako imenovani tax credit, gre za malo drugačno schemo, kot je cash rebate. Ne bom zdaj razlagal podrobno, ker verjamem, da vas ne zanima. Ampak, to so davčne olajšave, ne? To so pa davčne olajšave, ja. To se pravi, da se davek odpiše od plačil storitev, ki jih ima produkcija. Tako. Je malo bolj kompleksna schema, vsekakor, ampak to povečujejo na 40%, se pravi s tem 25% smo se mi znašli kmalo v
popolnoma nekonkurenčni, se pravi, mi z Italijo delamo zdaj preko italijanske firme, ne pa več v tem cajtu, v času, v zadnjem letu nismo več konkurenčni in smo se nekako preusmerili na severne trge. 14. novembra prihajajo Norvežani, imamo potrjen že dva projekta s Finci, tako da konec januarja začnemo snemati v Hribih en nizozemski spet film. Tako da se pač stvar, bi rekel, dosti dinamično tukaj dogaja in verjamem, da bilo enako dinamično, bi mogel biti tudi zakonodajalec v smislu regulativ. Ker dogaja se sledeče še. Tisto, kar smo mi promovirali okoli, da bomo mi najlepše pa najcenejše zasnemane Alpe, v Avstriji je v poteku schema 40%. Se pravi, če bo še Avstrija to uvedla, ne bomo niti več snemali v Hribih. Avstrija to uvaja s 1. januarjem. No, ja, je v postopku, se pravi. Ja. Hrvaška. Hrvaška je, kot je rekla že kolegica, na začetku imela scheme 20%, v Sloveniji uvede 25%, Hrvaška v 3 mesecih odreagira s 25% in s to schemo s 30%, se pravi 25/30 in zdaj uvaja spet nov zakon, ki bo 30%, s tem, da se en del, 1%, 2% vračata nazaj v hrvaški film. To je ena stvar, druga stvar je pa, govor je bilo tudi gospe iz MGRT-ja, glede zaposlitev. Hrvaška je predvidela, da če gre nad nekim zneskom, ne vem točno, mislim, da nad milijon, predvideva prve zaposlitve na tej produkciji. Imeti prvo zaposlitev na taki produkciji, kot je delala kolegica Ira, pomeni najboljše izobraževanje možno. Se pravi, ti si videl vse faktore, vse v tem času si videl vse in si se izobrazil, zaslužil si denar, se pravi, bil si zaposlen za 6 mesecev, mislim, da je na Hrvaškem za 6 mesecev potrebno dva človeka zaposliti, se pravi, si se izobražil in kolega mi je rekel, dobil smo pa eno punco, ki je pa sjajna delavka in smo jo zaposlili za nedoločen čas, skratka to. To je tudi en segment, bi rekel, izobraževanja, zaposlitev in vsega, ki pač deluje. Kar zadeva zdaj spet turističnih nekih, bi tukaj omenil mogoče, da ni nujno vedno, da se Piran omeni v filmu. V naši seriji se je Ljubljana, so šli v Ljubljano, en mlad par ljubezni se zgodila v Ljubljani. Ampak kljub temu vemo primer recimo zgodbe iz Narnije, tam ni Bovec, ne? Ampak kljub temu cela globalno ljudje vejo, da je bilo to snemano v Bovcu in so turisti prihajajo zaradi tega. To je prvo Dubrovnik, Gospodar prstan, seveda tam ni omenjen Dubrovnik, ampak še vedno so oni strašen poraz zaradi tega, ker je to, ni nujno, da se direktno v filmu pojavi, ampak če je stvar uspešnica, bojo vsi se pozanimali, kje pa je in to. Potem, če smem sam še komentirati, no, za konec, ker se mi zdi zanimiva ideja za kreativne industrije, kaj pomeni, se pravi, iti noter že v fazi, kot mu rečemo, razvoja projekta, delamo že mi na italijanski strani, v Gorici, smo že dobili nek razpis, Go Residence se imenuje, Goriške rezidence, kjer vabimo scenariste in režiserje v naša stanovanja v Gorici, da in začnemo nastajati, bi rekel, prve ideje s temami, ki so povezane lokalno, ki so lokalno vezane in jih potem tudi vozimo na okoli, po lokacijah, se pravi, da se te lokacije že pojavijo v scenariju, se pravi, da mi dobimo projekt v zgodnji fazi razvoja, ta Go Residency bo, ki se tiče kreativnih industrij, po mojem mnenju, prihaja 1. decembra ena uspešna režiserka in scenaristka iz Ukrajine, se pravi, da se trudimo imeti nek human moment tudi v teh rezidencah, ona pač v Kijevu trenutno ne more niti ustvarjati, niti pisati, ker je pač so razmere tam take, kot veste, da so. Tako da to je zaenkrat moj komentar, jaz sem mogoče bil malo razpršen, ampak sem hotel bolj komentirati to, iz prakse kot metodologa. Vse to je dragocen prispevek, da nekdo iz prakse pove, kakšen je pa pač stanje na terenu in jaz v zvezi s tem sem hotela samo še
pod vprašanje postaviti, kaj pa tehnična infrastruktura, ker vemo naprimer, da je bila Mačarska vedno nek vzor, ne, evropskih koprodukcijskih držav oziroma vzor države, ki je privabljala te italijanske, ameriške serije, ki so tam se snemale v njihovih studijih. Kakšno tehnično infrastrukturo pa vi, kako ocenjujete, no, bom tako postavila vprašanje, tehnične infrastrukture v Sloveniji, ali je zadostna, ali vidite potencial mogoče tudi v obnovi tega studija na obali? Najprej glede Mačarske. Z Mačarsko se je zgodilo to, da je, mislim, da 20 pokojni Vajna se vrnil iz Amerike. On je bil izvršni producent, recimo, če se spomnite filma Rocky, pa dosti uspešen producent, on se vrnil na Mačarsko in tam spostavil en močen sistem, kamer so Američani hodili snemati zaradi spodbud in so se potem dosti hitro se industrija seveda odzove. Zgradili so se 5 mogočnih studijev in so res velik del in še delajo seveda. To je glede Mačarske. Drugo, kar je, kar se tiče tehnike, kolegica je že rekla, da glede oglaševanja, ne, da je, mislim, da, ne vem, sem je rekla, sicer je se za oglaševanje nakvarjam, ampak mislim, da 60% avtomobilskih reklam je posneto bilo v Sloveniji in v tej regiji, kar pomeni, da Slovenci razpolagamo z vrhunsko tehniko. Nekaj jaz tudi zastopam v Italijo. Dost delajo naši ljudje tudi v Rimu, za mini mori zadnjič in pa en kup enih stvari se dogaja tudi v Rimu, se pravi, da pokriva en širši teritorij, recimo neke specifične stvari iz scenske tehnike, do Milana, se v Milanu pojavi prvi, ki take stvari ima, kot jih imajo Slovenci, se pravi, ta zadeva je razvita. Jaz mislim, kar se tiče studijev zdaj, ne, bil sem v bolgarskih studijih, ki so veliki. Bojana. Tako. Da ta studij v Piranski je absolutno premehen, to je prvo, in da mi bi mogli iti v politiko tega studija pod vedrim nebom. Se pravi, da mi v bistvu ponujemo lokacije. Da mi ne konkuriramo z studijem. Infrastrukturo. Ampak z da je Slovenija studio. Lepimi, tako, da je točno to. Da je Slovenija studio. Mi ponuja, za nas je Slovenija studio. Zato je, ker tudi Viba, veste, nekaj je, kar se imenuje mogoče loft. Tisti, ki so bili v Bojani, boste videli, da so neke stvari na dvorišču. Mogoče poveš, Miha, oprosti, kaj te prekinjam. Viba, veš, ker mogoče predvsem mlada generacija ne ve, kaj to sploh je, kaj mi imamo tle. Ja, mislim, imamo studio Viba, ki je relativno mehen za ene velike produkcije, plus tega pa tisti, ki ste bili v Bojani, nekaj še tisto, kar tam stoji, recimo rimski studij. Tam imamo Njujorško ulico zunaj postavljeno, se pravi, da je ogromno dvorišče, kjer so postavljene to, in če ti rabi snemati New York, pokličeš in greš v eno zanimanje, smo imeli, tudi smo hoteli tam snemati recimo New York, eno bombo v avto in tako. Skratka, jaz bi se fokusiral tam, kjer Slovenija res nudi ene izjemne priložnosti. To je ena stvar. Druga stvar je zelo pomembno, kar je kolegica iz Hrvaške predstavila, ker je bila tudi naša ideja povezovanja že pod enim imenom specifičnim, no, ki se bi bilo ime Tiger, pa so nam pol Italijani odsvetovali, da to pa ne, to je Trst, Istra, Gorica pa Reka. Pa se rekli, da to je pa to, no, ampak glede tega bi sam še to pomenil, ker se mi zdi bolj ključno, da so neke stvari, ki so politično sporne, mene so klicali 2 meseca nazaj za novogoriško železniško postajo, zdaj nastaja v Trstu, se začelo neko snemanje v Mussoliniju in se rekel, ne, to pa ne. In se rekli, bo pa kdo drug, sem rekel, pa tudi drug ne bo snemal Mussolinija na slovenskih tleh, no pa sem mi povedal, da ni sporno, da je to po eni knjigi enega pisatelja, ki nima teh, skratka, Mussolinija v prvem dobu, ampak bolj se mi zdi sporno to, da bi mi pristali na nekaj, kar se je tudi že dogajalo
da ni toliko sporno, kot pa, da se neka poimensko lokacija pojavlja ali se ne, zato ker so lokacije vseeno atraktivne, kljub temu, da se ime ne pojavi v filmu. To je ena stvar. Druga, tisto, kar bi pa sam še povedal v parih stavkih, ker se mi zdi zelo pomembno, je pa ta green industry. Dejstvo, kar se dogaja zdaj v Evropi, je to, da bomo realno mi v 3-4 letih brez javnega financiranja, vsaj v Evropi, če ne bomo zadostili nekim standardom, ekološkim standardom. Jaz sem vesel, da je kolegica dobila včeraj poziv iz Reykjavika, da se ga izobraževati. To enako delamo na italijanski strani, se pravi, da pridobimo ustrezne certifikate ekološkega ravnanja na samem setu, vse, kjer se da pač ekološko. In to bo ključno, da jih čim prej pridobiti znanja, zato ker bomo evremašne za to sprašuje. To nas sprašuje medija, vsi nas sprašuje green, in tukaj se izobražujemo. In čim prej v to, čim prej se izobraževati, čim prej optimizirati v smislu, ekološkem smislu snemanja, to pozivam. Trajnostni razvoj v filmski produkciji. Hvala, Miha, super. Jaz predlagam, da nadaljujemo z producentko, ki je tudi sodelovala z slovensko filmsko produkcijo, Ira Cecič, in ki je še pod vtisom najnovejših sodelovanj z veliko Netflixovo produkcijo. Pozdravljeni, hvala za vabilo. Ja, jaz sem po moje še tako, jaz sem se zdaj po 3 tednih ponovno vrnila v Portorož in po zaključenem snemanju in sem v fazi, ko imam izključno in samo lepe spomine, tako da vam lahko govorim samo o super izkušnji, predvsem super izkušnji sodelovanja s Slovenskim filmskim centrom, z Ministrstvom za kulturo, z Ministrstvom za gospodarstvo in predvsem za občino Piran. Brez podpore celotne te verige se projekti, kot je bil ta, ne morejo zgoditi. Miha je mi vzel vse besede iz ust, ker je povedal vse tisto, kar bi vam drugače tudi jaz povedala, tako da mislim, da je zelo pomembno, da se v vseh segmentih upiramo na operativce na teren. Se pravi, mi, ki smo čist zares upleteni kot lokalni izvršni producenti ali pa filmski delavci, ki delamo na tujih projektih ali na domačih audiovizualnih projektih, imamo zelo, zelo veliko zapletenih primerov, ki se recimo v mojem trenutnem stanju popolnoma izbrisani, zaradi tega, ker se spomnim res samo lepih stvari. Moram omeniti to, kar je Miha govoril, da bi se morali opreti na to, da je Slovenija v bistvu studio, lokacijski studio. Ne? To se je nam zgodilo v Piranu s pomočjo občine Piran. Mi smo to mesto okupirali na način, ki bi bil za marsikoga nesprejemljiv, sam zaradi tega, ker je bila velika količina ljudi. Delali smo paralelno 2 enoti, ampak brez podpore občine in predvsem meščanov, ki so razumeli, zakaj je nas toliko tam in zakaj so določene omejitve, zakaj kakšni kafiči ne delajo, zakaj restauracije ne delajo, zakaj čez kakšno ulico ne morejo iti. Je to ni mogoče enostavno in Piran je na ta način bil v bistvu kot en studio. Ne? Mislim, pri tem, da nam je še bog vremena pomagal, jaz temu rečem good weather management, ker je ponoči deževalo na polno, čez dan je bil pa sonce. Se pravi, ko smo mi delali, je bilo sončno, ponoči so bile pa take nevihte, da smo se utapljali. Tako da je bilo, vse je bilo prav, vse je bilo na pravi, dobro zorganiziran. kaj sem še hotela omeniti? V bistvu, malo manjka, mogoče. Kaj manjka? Mogoče tudi to, a ste mogoče pogrešali v tem smislu postprodukcijskem kakšnih uslug?
Namreč včasih vem, predvsem Mačarska je bila znana po tem, da so nudili tudi postprodukcijske kapacitete v studijih. Ne? Zdaj mislim, da se tega vedno manj poslužujejo glavni producenti. Ne? Moramo vedeti, da recimo te, če govorimo o teh velikih streaming platformah, ki zdaj delujejo na nek način, saj jaz jih tako percipiram kot nekoč majori, v bistvu, ker oni so in lastni producenti in lastni distributerji. Ne, in imajo celotno verigo svojo zagotovljeno. Tako da morate, mislim, tako da to vrstni filmi pač ne rabijo postprodukcijske. Ni več faktor konkurenčnosti, ali ti nudiš na primer obdelavo tona tudi na lokaciji ali ne? Ne, zaradi tega, ker v bistvu mislim, ne. Žal ne, no, čeprav mislim, včasih bi bilo to super, to bi bila super prilika tudi za naše postprodukcijske ustvarjalce, ampak enostavno je ta veriga določena in dogovorjena že veliko prej, preden, ne vem, tuji producenti kontaktirajo lokalnega Mogoče bi bilo zanimivo za naše obiskovalce še povedati, kakšen tip naših profesionalcev pravzaprav te tuje koprodukcije najbolj potrebujejo. Kateri od profesionalcev se najbolj često vključujejo v produkcijo? A so to filmski profili, ali so to bolj splošni profili? Oboje, v bistvu, oboje. Seveda pa predvsem filmski profili in pač delavci, filmski delavci čisto vseh enotah, od, se pravi, od same organizacije produkcije do lokacijskega menedžmenta, to scenografije, kostumografije, maske, tona, kamere, tehnike, gripa, luči, popolna filmska ekipa. Se pravi, da pač filmski delavci, slovenski filmski delavci čisto v vseh segmentih sodelujejo. Gre pa seveda za specifiko vsakega posameznega projekta, nekdo rabi, ne vem, pač da, vsebina zahteva neke posebnosti, recimo, kot so specialni efekti, ne vem, kaskaderi, recimo, potem vožnje z avtomobili. Prevozi ogromno, ne? In podobne zadeve. Tako da je pa to tisto, kar je tudi Miha omenjal, sodelovanje mladih kadrov na takšnih produkcijah zelo pomembno, zaradi tega, ker jim res lahko nudimo vpogled v način dela, v neko posebno delovno izkušnjo in seveda dodatno znanje. Pri tem, da morate vedeti, da smo mi kot slovenski filmari ali pa regionalno, tudi hrvaški, srbski, zelo visoko cenjeni. Ne? Lahko vam povem samo eno anekdoto, ki ni vezana na ta projekt, ampak na en drug. Bili smo na snemanju sredi zime, bilo je neskončno mrzlo, delali smo nek kratek filmček z mladimi nogometaši, bilo je ful velik snega. In seveda je bil z nami tudi zdravnik, ki je bil pa iz svoje delovne organizacije nekako kazensko dodeljen na snemanje in njemu je bilo neskončno grozeno. No, njemu ni bilo jasno, zakaj zdaj on tam mora biti in ni bil zadovoljen ta prvi dan, čist je bil nesrečen. In ta drug dan, tako vidim, pač, ne, je že malo bližje setu, tako že malo pač opazuje pa tako in pride po pauzi k meni pa prav, Ira, zdaj pa meni jasen. Vi ste kar Real Madrid. Se pravi, vi točno veste, kaj kdo more v katerem trenutku narediti. Ker seveda nekdo, ki recimo pride na snemanje kot opazovalc, to se njemu zdi neskončno dolgočasno, ker se nič ne dogaja. Ker je skozi neko čakanje, zaradi tega, ker ti nikoli nisi na čist konkretni snemalni lokaciji. Ampak se vedno malo bolj pač v nekem varovanem območju, zaradi tega, da se pač lahko pred kamero nemoteno dela. In točno to je, se pravi, ko je pa treba, ne, pa pač delamo, pač, ali pa v Barceloni bi rekli tika taka, ne. Če se jim je, to sta edine dve, da je edina dva kluba, s katerima sem nekako seznanjena, v glavnem. Tako da ja, če bi se navezala samo na še, recimo, samo regijsko, ne smemo tudi pozabiti, da je tukaj ena velika država, ki se reče Srbija, ki je na filmskem področju zelo, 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 zelo močna. Oni imajo tudi studije, imajo vrhunske filmske delavce in za vrhunske filmske ekipe je pa najbolj pomembna kontinuiteta dela. Tako da
to je to, bi pa še mogoče malo bolj neveselo reč omenila, da se zemljevid spreminja in da se tudi interesi tujih producentov, predvsem velikih čezmorskih, kakorkoli, spreminjajo predvsem zaradi bližine vojne. To je nekaj, kar smo mi v zadnjem letu opazili in ni za zanemart, mislim, pač, da se nam se zdi, da se stvari dogajajo zelo daleč stran od nas, ampak nekomu, ki živi na drugem kontinentu, je to čist preblizu. Tako da se moramo zavedati tudi teh nekih specifik, na katere seveda ne moremo vplivati mi kot filmari, ne, ampak pač živimo kar tako zelo challenging časih. Ja, in mogoče v tem duhu še enkrat to, kar je že Miha prej osvetlil, ta industrija je tako se hitro giba in tako zahteva odzivnost in fleksibilnost sistemov, držav, producentov, skratka, zdaj je tako, se je treba odzvati, mogoče usmeriti promocijo v evropske produkcije, v, ne vem, angleške produkcije, skratka, vse to mora ostati neka dinamična tvorba. Hotla sem pa še eno stvar sicer osvetliti, ker koliko različnih, tudi z tega, kar je Ira zdaj povedala, koliko različnih, bom rekla, resorjev, področji, priložnosti ponuja taka industrija, namreč tudi za poslovanje, za večino profilov, ki jih je Ira naštela, ne obstaja šola, obstaja taka šola, ne obstaja šola, torej ljudje se filma učijo na filmu in to ni nujno, da imajo visoke izobrazbe, ni nujno, da imajo šolo, univerzo, ne vem katero končano. Ne? To so priložnosti, ki jih mnoge države, vem za Irsko, naprimer, tudi v sodelovanjih, zavodi za zaposlovanje, take ukrepe izvajajo in je ogromno priložnosti tudi za neko usposabljanje novih ljudi, ki nimajo dela, ki so z drugih področji, ki so nezaposleni, je pa seveda jim treba omogočiti pol kontinuiteto. To je pa naslednji izziv, a ne? Tle pa trčimo tudi na slovenski film, pa na vse, ki, kar tu... Tako je pa tle ena pač karakterna nota, zelo pomembna in to je, da film moš metrati, če hočeš na filmu tudi delati. Brez ljubezni do te sedme umetnosti pač... Ne. Se ne moreš pol za nazaj samo lepih stvari spomeni, pa ne? Točno to, Ira. Točno to. Tako. Mogoče še kakšno vprašanje. Ne? Ja, seveda, zdaj pa prehajamo na ta naš sklepni del in to je pa razprava. In dvignjena je bila že roka, tako da jaz pozivam tam vzadi gospa Irena Istrouška iz Ministrstva za kulturo. Dobar dan, najlepša hvala za besedo in tudi hvala Nataši za uvodne besede. Vsi vi ste zdaj veliko slišali o tem ukrepu, ki se imenuje denarna povračila za AV produkcijo. Jaz bi pa samo zelo schematično, pa upam ne preveč dolgočasno, predstavila samo zadevo. In ki bo morda tudi razjasnila ene določene detalje, ki so bili povezani v tej prejšnji pa zdajšnji predstavitvah. Namreč, to je pravzaprav... A slište? Mikrofon? Ja. A me zdaj slište? Ja. Se lahko, okej. Okay. Ja, v bistvu, in to bo tudi morda ena istočnica za predstavnike lokalnih skupnosti, ki so tu. V bistvu gre za ukrep državnih pomoči. Po domače povedano, država stopi na tisto področje, za katerega meni, da trg ne naredi dovolj. Ne? In tam lahko stopi država ali pa občina. V tem primeru gre za filme, ki imajo kulturno vrednost. To je to, o čemer je govorila gospa Nataša Bučar, ko je govorila o kulturnem testu. In zato je to tudi ukrep Ministrstva za kulturo in ne kar neki ukrep z ekonomskega področja ali pa recimo ukrep Ministrstva za gospodarstvo. Ne glede na to seveda, da zadeva in zaposlovanje in AV sektor in turizem in nočitve in tako naprej. Omenjeni so bili številni filmi. Zgodbe iz Narnije, Mama Mia, Netflix, z nami je Miha Černec, ki je zelo veliko naredil s svojimi sodelovanji, da se je ta ukrep vsem tem času prijel. Konkretno, kaj to pomeni?
neka mama Mija, če tako poenostavim, ne bo nikoli potrebovala sredstev države za to, da bo nekam šla snemati. Lahko pa, da bo šla, če ji bo država to omogočila. Potem imate pa še vrsto nekih filmov, ki pa za to, da bodo nastali in da bodo prišli nekam snemati, bodo pa potrebovali tak ukrep. In zato je zelo bistveno, da smo mi takrat toliko časa ustrajali, ker ni bilo zelo enostavno, predvsem tu je treba prepričati najmočnejše ministrstvo v državi, ki v bistvu je ministrstvo za finance, da lahko si izposluješ še dodaten ukrep subvencij. In še nekaj bi povedala glede trgovanja z višinami teh povračil. Miha je omenil, nekateri imajo že 40%, mi imamo 25%. Vsa Evropa je v resnici ujetnica tega trgovanja. Ne? Enkrat ena država da 20%, pa sosedna država da 25%, ker so straši, da bodo zdaj filmske ekipe šiftale pa hnje. In to se v resnici dogaja. Ne? Dejansko se ves čas trguje z ukrepi. In najbolj se trguje z ukrepi, kadar gre za vlaganja v te AV produkcije, ki se odločijo za snemanje v neki drugi državi, ne svoji matični državi. Zdaj pa, kar je pa za neko lokalno skupnost zelo pomembno, zlasti za tako kot je Piran, pa kot so obalne lokalne skupnosti, pa morda še nekatere druge pri nas v Sloveniji, je, da razume, kaj lahko ponuja. Ker niso vse storitve upravičene. Upravičene so koliko dni boš nekje snemal, odstotek storitev, ki jih boš recimo plačal na določenem ozemlju, število zaposlenih iz ustvarjalne ekipe, število filmskih delavcev. Ne? Se pravi, ta poraba je vedno utemeljuje sploh, da država stopi v neko tako produkcijo. Tako da, če bi recimo si zaželela najbolj nek optimalen nadaljevanje tega ukrepa, ki smo mu pač pristopili pred tolikimi leti in je dal končno res večji učinek, čeprav ne gre za zanemariti vse ostale prej, ker če ne bi bilo vseh drugih manjših produkcij prej v teh letih, tudi tega sedaj ne bi bilo in to je treba na tem mestu povedati, ker ste vsi, ki tu sedite pred nami, v to verjeli. Bi rekla, da je mogoče na mestu, da se podobno kot fond v Trstu odločijo morda nekatere skupnosti, ki imajo največ od tega, da tudi finančno prispevajo. Ne? Ker zaenkrat samo Republika Slovenija, se pravi država, prispeva ta ukrep. V Italiji imamo primer Tržaškega fonda, ki prav tako finančno prispeva, torej ki ne omogoča samo location scouting, kot se temu reče, a ne? Ampak tudi prispeva sredstva zaradi tega, za tiste projekte, a ne? Ki se recimo snemajo na območju Trsta. Zdaj, kateri se, to ne bom šla, najverjetno se to tudi tu spreminja, ni seveda edina taka agencija v Italiji, mislim, da je tudi Lazio, lahko se pa tudi motim. 19 jih je. 19, no, tako da tam jih je več, ne. Pri nas pa ni nobene, seveda mi smo bistveno manjši, imamo bistveno manj milijonov ljudi, ampak ne glede na to, ne, če bi se recimo neke lokalne skupnosti tudi v povezavi med seboj odločile, da pa iz tega res naredijo še, grdo rečeno, dodaten biznis, in da začnejo tržiti svoje turistične lokacije kot filmske lokacije, potem je morda to nek korak, o katerem bi bilo smiselno za premisliti naprej. No? Samo toliko bi rekla. Je pa ena reč, na katero sem pa pomislila, ko sem ves čas gledala tale filmček za nami. Ne? A veste, v bistvu gre za to, da se prodaja kulturni produkt in kulturno storitev. In to ni isto kot prodajanje kapučina na trgu, na glavnem trgu v Ljubljani. In ko gledam ta film, pa žal vidim to. Ne? Jaz ne vidim, da se res prodaja neka zgodba, prodaja se pravzaprav neko ugodje, ki je vezano na neko ozadje, ki pač slučajno je moderna galerija, ampak
Če sem čisto odkrita, če bi bila nek turist, pa bi to gledala, pa tudi ne bi vedela, je to moderna galerija ali ne. Ampak to je bila ena čisto osebna opazka, lahko jo čisto pozabite in se za njo opravičuje. Gre samo za to, da v resnici je prodajanje kulturnih storitev in kulturnega produkta pa mečkom bolj specifično in če je kaj trajnostno, je to. Ja, hvala. Hvala. Jaz, hvala. To je seveda, Jelko, prosti. To je seveda film, ki je promocija turizma, ne? Verjetno. To je Slovenska turistična organizacija. Film, jaz se zahvaljujem, da ste nam sploh dali background, ker mi kot ja, vidite. Hvala lepa. Filmari nimamo nič filmanega, vi pa imate, vse so verjetno to isto. Hvala, ja, vi pa imate. Ma pa Irena prav, ne? Se pravi, prvo je to lokalne skupnosti s finančnimi vložki lahko dodatno privabljajo, seveda, v svoje okolje produkcije in tudi to je, ne, mi ko smo z STO-jem začeli pripravljati promocijske knjižice in filmčke, smo se seveda razumeli, da je to, kar mi želimo filmarjem ponujati, mora biti nekaj drugega kot to, kar STO po naravi ponuja, seveda turistoma, ne, ker mi nagovarjamo producente kot tiste, ki hočejo videti lokacije, kjer se da snemati. Predvsem so nas opozorili, ne nam dajati lokacij, na katerih pol ne moramo snemati. Take stvari. Tako da. A lahko še jaz? Ja. Lahko še jaz komentira? Ja, Miha, na kratko. Naša mate, Mojca Plažak, sem iz Filmski center. Hvala. Smo pred korono, če se pred korono smo mi želeli narediti filmček, Film in Green in Slovenija, prav za temi dotičnimi lokacijami, tudi skupaj za Slovensko turistično organizacijo, ampak nam je žal to preprečilo na črte, tako da zgolj bo pojasnilo, no, da razmišljamo o tej smeri, ampak ja, žal je prišlo do realizacije. Mogoče daš, Matej, a bi lahko zdaj se malo umirili, pa gremo po vrst, ker bomo imeli kaos sicer, kdo je najprej dvignil roko, mislim, da je Miha najprej prosil še za jaz bi sam komentiral gospo Ireno, ker so bile odprte ene ključna poglavja. Namreč, dejstvo je to, da je to državna pomoč, se pravi, da se šteje v schemo državnih pomoči, kar je za nas večkrat ne problem, ampak bi rekel, moramo vzeti v kalkulacijo tudi to, da se te državne pomoči po državah seštevajo in da ne smemo preseči določenega procenta v celotnem financiranju. Za nas je to namreč zelo pomembno, za ameriške produkcije manj, ker je naša poslovna odločitev, da delamo samo in izključno na evropskem trgu, ker nas pač ta kultura zanima. In se pravim, kot sem naštel prej Norvežane, Fince, ampak še odmeri smo v schemi denarnih pomoči, to je prvo. Drugo, kar je pomembno, je ta kulturni test, ki ga gospa Irena omenja. Ta kulturni test je ključna zadeva, da nam garantira, da je toliko in toliko ljudi. Pogledali se bo, deklica je poletela tudi dva igravka pa igralec slovenski in tako, da se vključujejo, bi rekel, tudi ključni naši, ključni slovenski ljudje v ekipo, ki so vodje nekaterih sektorjev, pa tudi igralci pa vse ostale stvari, da bi ta vložek oziroma povračilo dosegel še ene smiselne učinke, ki jih omenja gospa Irena. Te dve stvari sem namreč, ker delovanje na evropskem trgu pomeni to, da raj reče, ok, koliko denarja gre v Slovenijo, oni morajo to prijaviti, se pravi, zdaj milijon gre v Slovenijo, koliko tega gre lahko za delavce, koliko za storitve in to. Skratka, oni so pazljivi tudi v drugih državah. V drugih državah delajo tudi regulacije, da bi čim manj denarja iz Francije nesel ven, iz Nizozemske nesel v Slovenijo. To je en dodaten, bi rekel, zato je ta schema subvencij, ki pa jih predvideva ta Trieste Film Commission, delajo z 1,7 milijona letno, morda smiseln ukrep v teh gabaritih, ki jih omenja gospa Irena, kot nek regijski fond, o tem tudi smo tudi že razmišljali. To je to komentar, se mi zdi ključno. No? Ja, Matej, si bil pozvan, želiš še komentirati? Ja, hvala lepa. Jaz se zahvaljujem za to intervencijo gospe Ostrouške na začetku. Prej, ko sem pač imel svoj prispevek, je pač na temo filma in turizma,
ki, in to sta področji, ki sta pokriti z različnih ministrstev. Seveda je film od zmeraj pač zelo podpiralo Ministrstvo za kulturo. Na različne načine tudi ta ukrep je spodbudilo in je zelo dobrodošel, ne nazadnje zdaj prinesel, je imel Piran veliko korist od tega. Seveda pa sem hotel dati tudi v razmislek, kako pa ministrstvo, ki skrbi za ekonomijo, za gospodarstvo, ne, če lahko še kakšen ukrep v dialogu z Ministrstvom za kulturo, ker Ministrstvo za kulturo mora skrbeti, kot ste tudi poudarili, za ta kulturno vrednost, kulturni vidik filma, ne, kajti to ni samo ekonomija. No, to je bil pač eden izmed namenov tega posveta, ne, da se morda osvetli plat filma, plat filmskega ustvarjanja, ki ni tako izpostavljen, se pravi ta gospodarski dejavnik, ki pa je še kako pomemben, če želimo seveda film razvijati. Ne. In zdaj pač odpirajo se različni mehanizmi, kako filmsko dejavnost razširiti, obogatiti, konc koncev narediti korak iz nizkoproračunske v večje proračunske produkcije, narediti korak od tehničnega osebja, od ustvarjalcev, ki so navajeni na določen tip produkcije, da se potem usposobijo tudi za bolj zahtevna produkcijska oziroma tehnična dela, ki so imanentna višje proračunski produkciji, ki je seveda tudi vedno s časom naprednejša. Ne? Skratka, to je bil namen te okrogle mize in upam, da smo dali nekaj odgovorov na vprašanja. Tako da, ja, Matej, zaključi. Ja, zdaj bi pa samo še povedal vlogo lokalne skupnosti pri spodbujanju filma. Ne. Seveda lokalne skupnosti veliko vlagamo v film, ne nazadnje se to odvija festival, ki ga tudi med drugim finančno podpiramo, ampak smo omejeni, ker mi moramo na vsa različna področja poskrbeti. Ne vem, če veste številk, mogoče me bo kolegica iz Izole tudi dopolnila, ampak pač iz nekaj več kot 10 milijonov evrov, ki jih za vse družbene dejavnosti dajemo, ne, ker tudi precejšen delež za kulturo in to za vsa področja kulture, seveda usmirjamo, kar se da v film. Zdaj ne vem, bi bilo za preveriti, ali so lokalne skupnosti pristojne tudi pri oprostitvi davku, ne, recimo turistična taksa v enem deležu pripada lokalni skupnosti in tako mogoče bi se dalo še več narediti, ne. To bi bilo zagotovo zanimivo proučiti, mogoče na kakšnem izmed prihodnih srečanj, no, ampak zagotovo lokalne skupnosti podpiramo, ne, tudi finančno. Ne. In mi smo zelo hvaležni. Še gospa iz Izole, če se predstavite, ker nisem si zapomnila imena. Martina Gambot, sem vodja urada za družbene dejavnosti. V preteklosti sem precej delala tudi na področju kulture in vodila EPK prijavo za te naše štiri občine. In v tem procesu dela sem imela pogled seveda tudi v ta finančni del. Pa predvsem za mlajšo populacijo bi vam rada zelo plastično povedala, kako zgleda delo na občini. Urad za družbene dejavnosti občine Izola pokriva nekje 12 milijonov evrov, od tega 2 milijona evra sta prosta. Kaj pomeni? Da 10 jih je pogodbeno vezanih. Prav? 10 je pogodbeno vezanih. Kaj pomeni? Da gre za že določene namene. Samo tako, izvirne naloge občine. Samo 2 milijona sta prosta in ponavadi ta del gre za investicijske potrebe šol in vrtcev, ker primarno se moramo s tem ukvarjati. Kje je potem ta prostor za kulturo? V določenih segmentih, recimo v sofinansiranju javnih zavodov, v Izoli je to CKŠP in nekje tam sredstva za te namene so nekje v višini 1 milijon evrov. 100 tisoč evrov je namenjeno društvom, tako da če boste vi kandidirali na nek razpis, je to budžet, na katerega se lahko naslovite. Od tega, od teh sredstev, prostih sredstev je nekje 40 tisoč evrov po pozivu namenjenih filmskemu festivalu, ki ga vsi že poznate. Tako za občutek, jaz mislim, da zelo pomaga pogledati na te zadeve s podatki, ker nekje potem se lahko rangiramo, tudi glede na trs, pa glede na ostale realnosti. Nekje 4 ali pa 5-krat toliko je, če date sumo vseh prostih sredstev v vseh štirih občinah, ena je seveda večja, ker je mestna občina, in potem je ta slika malo bolj popolna. Nemamo pa regijskega nivoja in zaradi tega ne moramo delovati tako, kot deluje recimo sosedje. Sem na razpolago za kakšno vprašanje.
Ja, če lahko sam še jaz. Ja, vi ste že prej dvigali na roko, izvolite. Bom strnila, ker zdaj ste mi že vsi vzeli vse besede, ampak jaz sem Gaja Višnar, igralka in producentka in delam že skoraj 10 let v ZDA. In tam se v zadnjih letih v kombinaciji z našimi športniki in s to promocijo, ki ste jo vi naredili kulturno, I Feel Slovenija, je Slovenija prišla na radar in tudi filmari v mojem sektorju vse več sprašujejo o Sloveniji. Kar ni bilo toliko poudarjeno, ali pa je bilo, no, ampak da, kar je velika moč Slovenije, je raznolikost lokacij, ker imamo zelo blizu gore, morje, planote in to kljub temu, recimo, da morda nismo konkurenčni, kar se tiče vseh teh finančnih zadev, je vseeno zelo zanimiva destinacija za filmarje, ker je v Ameriki lahko iz veliko različnih strani pridejo, zberejo sredstva in definitivno je to je veliko zanimanje. Jaz sem sama. Močno zavedamo in smo močno srečni, da živimo v taki mali državi, kjer se je, jaz skozi govorim, da je super živeti v Sloveniji, zaradi tega, ker so meje zelo blizu. Ja. Se pravi, prestopiti mejo je eno uro stran. Lahko si v Italiji, na Hrvaškem, Avstriji, Madžarskem, kjerkoli, predvsem pa znotraj Slovenije si dopoldne snemaš na Krvavcu, zvečer si na obali. In to je absolutno naša prednost, ki jo mi na terenu da dobro izkoriščamo, brez skrbi. Super, hvala. Jaz sem pred pandemijo poskušala en projekt speljati in ker poznam različne kadre, sem potem sama klicala, da bi dobila vse, kar je ta filmska produkcija zahtevala in je bilo teže, kot sem pričakovala, tako da ta vaša iniciativa, to, kar delate, bi bilo super, da je ena baza, kjer se, da lahko tudi jaz pokažem, recimo, ko me ljudje sprašujejo, kjer je vse to zbrano oziroma predstavljeno, kjer se lahko različni kadri povezujejo. To bi še rekla, da je tudi interes za igralce tukaj v Sloveniji, kar se tiče statistov in teh manjših vlog, to želijo tuje produkcije veliko krat po mojih izkušnjah lokalno najet, ker so stroški nižji, manj je težav, kar se tiče delovnih viz in tako dalje. Pa bom se spet sam vmes nadvezala, da je naš največji problem, kar se tiče statistov, je to, da nimamo raznolikosti. V Sloveniji. To pa res, ja. Ja, mislim, rasne raznolikosti. Rasne raznolikosti, to pač v Sloveniji. No, ampak to se zboljšuje. Prosim? Ja, hvala Bogu, jaz sem zelo srečna, zaradi tega, ker rada živim v okolju, ki je inkluzivno tako, in ki pač, ne, kjer se kulture mešajo, no, tako da. No, to jaz, pa še to, jaz veliko tam sodelujem z ambasado in z UN-om, kar se tiče promocije Slovenije, vsi me vedno sprašujejo, kako lahko še bolj, da bi se še bolj Slovenijo spromoviralo, tako da je tudi tam interes. Je pa zdaj definitivno vojna postala faktor, tudi mene Američani ves čas sprašujejo, če je moja družina ok, tako da. Tako da je, ja, to faktor. Hvala. Jaz bi sem še par o številkah, no, ki smo začeli o številkah govoriti. Jaz sem sodeloval v 30. Film Commission ni najboljša primerjava, ker je sicer v Trstu sedeš, ampak to je Film Commission cele pokrajine, se pravi Feluli, Venecija, Giulia, ki šteje 2 milijona, kar je primerljivo za slovenski. Ampak v času COVID-a sem sodeloval v Gorici in Gorica je zdaj sprostila prvo leto, zdaj je ravno razpis za 100 000 evrov. Gorica ni ne vem kakšno vele mesto v primerjavi z Ljubljano, ki za samo produkcijo ne namenja, pa res nič. Je to kar veliko, to se bo testirano. Drugo, kar bi želel upozoriti, ker je gospa predstavljala finance, je pa to, da ni nujno, da je vse v denarju, ampak če boste kot na podlagi 30. Film Commission, oni se rečejo, če prijete k nam snemati recimo reklame, ne podpirajo to za denarjem, pač pa imate zastojen parkirna mesta, imate zastojen lokacije in tako naprej. Se pravi, če se občina odloči za to in se reče, mi vam nudimo infrastrukturo, kar se v Novi Gorici dogaja. Stari Gorici. V Novi Gorici, ko smo snemali Rockstar Enka, smo snemali veliko v Novi Gorici in smo bili takrat na sestanku in smo rekli, mi vam damo našo infrastrukturo, denarju. In ni nujno, da je vse ravno v denarju, lahko je pač v nekem toplem sprejemu, v nekem tiste, kar lahko pač nudite, ponudite in je to mogoče šteje na koncu več kot sam prispevek finančni. Hvala, veliko zanimivih podatkov, pa tudi verjetno imate idej za mesto.
Hvala lepa, ideje je danes bilo kar dosti. Jaz bi samo repliko, torej tudi če ponudimo infrastrukturo, to pomeni finančni vložek občine, čeprav se za vas to ne vidi. Ampak apsolutno, mi delamo mini filmski zemljevid Pirana, povezujemo se z občinami, pač zelo promoviramo in podpiramo, da se festival dogaja ravno tukaj. Probamo prideti nasproti, kolikor lahko in verjamem, da se lahko to še izboljša sodelovanje. Tako da smo izjemno veseli, no, da se to tako lepo razvija. Jaz verjamem, da mi kolegica iz Izola, kjer ima tudi en festival, lahko pritrdi. Tako da dobrodošli tukaj. To je en lep zaključek, en lepe misli za to, da zaokrožimo tole današnje srečanje, če ni več vprašanj. Aha, še, prosim. Jaz bi samo vprašala, bolj promovirate tako obalo pa gore, a bo naprimer bolj notrajno, notranjo kot Maribor, Celje, ja. Novo mesto. To je zelo, zelo, zelo pravo vprašanje. Mi smo seveda v prvih, ko smo še bili na začetkih, smo se seveda z najlepšimi destinacijami poskušali bahati. Mi smo res izkoriščali predvsem obala pa gore. Je pa seveda zdaj v prihodnosti potrebno narediti korak naprej, tako kot sem prej rekla, v smeri tega, da bomo tudi, ne, ker za filmarje predvsem projekte, kakršne Miha recimo dela, se pravi evropske projekte, so destinacije tudi najbolj degradiranih mariborskih predelov zanimive lahko, ne? Zdaj, ne, odgovor bi bil torej, nismo se na to preveč v preteklih letih osredotočali, ampak s tem, s to željo, če bomo o tem se pogovarjali preusmeriti fokus stran od najbolj turistično obremenjenih, pa bom rekla tudi gospodarsko bogatejših mogoče, pa bo treba, ja, je pa to na, super ideja. Tako da jaz sem, če ste že tukaj, verjetno ste tudi vi študentka, ne, turistike, jaz vas že zdaj vabim, da se obrnete na nas in da naredimo nekaj skupaj. Ne. Zihar imate kakšno možnost razmišljati, pripravljati kakšen seminar, pa lahko z nami skupaj, pa z STO-jem, pa z takimi idejami, pa se nekaj naučite, pa nekaj prispevate, tako da dobrodošli. Evo, Mojca je moja sodelovka, ki se s tem ukvarja na Filmskem centru, Mojca Planšak. Tako da, če imate željo, tako kot je Ira rekla, pa malo ljubezni do tega filma, dobrodošli, ne, z idejami in predlogi. Še Ira? Mogoče bi jaz samo spet kot operativka poskušala razložiti, kako recimo čist konkretno stvar deluje. Ne. Lokacija je seveda vezana na vsebino, ki je pisana v scenariju. Se pravi, jaz lahko brez veze pošiljam na okrog lepe hribe, če scenarij rab ravnino. Ne, se pravi, ko pride zgodba na mizo in jo preberem, znotraj tega potem vidim, kaj čisto res zgodba potrebuje, zato da je lahko povedana na način, kot mora biti. Tako da nikoli ne promoviramo samo lepih hribov pa jezer, ne, ampak mislim, da je najbolj pomembno, da se Slovenija kot država, filmska država, postavi na zemljevid z specifike samih projektov, so pa, mislim, samih lokacij, ne, so pa potem korak naprej. Tako da včasih je, so kakšne stvari prelepe, ne, včasih je te treba, ne, imeti tudi kaj malo bolj uničenega, starega, razdrmanga, ne, v bistvu. Mislim, da je pa sam mala digresija. Čist po mojem lastnem mnenju, brez kakršnih kol izračunov, bi sam poudarila dve stvari. Ne. Ena stvar je ta, da mogoče višanje procentov državne pomoči, se pravi denarnega povračila v neskončnost, se v nekem trenutku vrne potem tudi v minus. Ne. Se pravi, da je treba zelo pametno preračunati, na kak način to vzpostavljati. Mislim, da nekatere države norijo v neke velike številke brez prave, raznih izračunov. Druga stvar, v bistvu, ki je pa spet, ne, povezana z izračunom, je recimo ta ukrep Hrvaške 30% povračil, če se snema v ekonomsko, ne, bolj manj razvitem okolju, ne.
Takšno okolje nažalost največkrat pomeni tudi slabšo infrastrukturo ali pa sploh infrastrukturo, ki je neobstoječa. Se pravi, da ti kot producent začneš računati, aha, se pravi, če hoče cela ekipa nekje spati, to pomeni, da mora spati uro in pol stran, ker pomeni, da se delovni dan krajša. Kar pomeni več snemalnih dni. Pa tudi več stroškov za prevoze, ne? A je 5% dovolj razlike, da se mi to pokrije ali ne. Tako da to so, vse te stvari je treba zelo natančno izračunati za to, da je v bistvu, kako bi se temu rekli, da se izide, ne? Da se izide, nisi v, na koncu da se izide za obe strani, ne? Se pravi. Podarila bi tudi komunikacijo in sodelovanje. Mislim, da so taki paneli blazno dobrodošli, vsaj jaz sem neskončno vesela zaradi tega, ker nam dovoli nam z terena osvetliti stvari, s katerimi se soočamo, vam na drugi strani osvetliti v bistvu ali pa razjasniti določene stvari, kako delujejo, zaradi tega, da ne živimo vsi v neki fikciji. Tako da to pa to za konc. Super. Hvala lepa še enkrat. Jaz bi se na tem mestu res vsem sodelujočim lepo zahvalila. Mislim, da je koristno, da smo osvetlili filmsko dejavnost tudi z te druge plati, da si malo razširimo obzore. Veseli me, da ste se študentje v tako velikem številu udeležili tega posveta. Hvala lepa tudi turistiki, da nas je nekako postavila na svoj izobraževalni zemljevid in se priporočam za naslednje leto. Hvala. Hvala.